Na 6. redni seji občinskega sveta občine Bohinj. Preden gremo na dnevni red današnje seje, bi prosil Jožico Hribar, da prebere sklepe 5. redne seje občinskega sveta. Prosim. Pod prvo točko je občinski svet sprejel zaključni račun proračuna občine Bohinj za leto 2014 s prilogami. Pod drugo točko je občinski svet sprejel sklep, da se nalaga županu in občinski upravi, da pripravi akcijski plan oziroma časovnico za razpravo o planinah in pridobi vsa strokovna mnenja pred drugo obravnavo, in pa sprejel predlog odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Bohinj v prvi obravnavi. Po tretjo točko se je občinski svet seznanil s poročilom o delu razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2014. Po četrto točko je občinski svet sprejel poročilo o delu med občinskega inšpektorata in redarstva občin Bled, Bohinj in Železniki v letu 2014. Pod peto točko je občinski svet sprejel letno poročilo o izvajanju režima parkiranju na območju Bohinjskega jezera za leto 2014. Pod šesto točko je sprejel poslovno poročilo Turizma Bohinj, Zavoda za pospeševanje turizma. Pod sedmo točko je občinski svet soglašal s programom dela javnega zavoda Turizem Bohinj za leto 2015. Pod osmo točko je občinski svet sprejel letni program športa v občini Bohinj za leto 2015 in pod deveto točko je sprejel sklepe v zvezi z določitvijo pripadajočega zemljišča k stavbni v etažni lastnini in pa pod deseto točko predlagal, da se do naslednje seje pripravi spremembe in dopolnitve odloka o plovnem režimu. Hvala lepa. Ali ima kdo od svetnic in svetnikov kakšno pripombo na zapisnik 5. redne seje? Gospod Cvetak, prosim. Hvala. Prav lep pozdrav vsem. Tukaj sem opazil, lejte, na strani 5 oziroma na strani 6 čisto zgoraj. Se mi zdi, da je nerodno napisan tale odstavek in predlagam, da se ga malenkostno popravi, ampak sej smisel glaven, ki ga iz tega ven potegnemo, se ga da dobiti, ampak se mi zdi, da je bilo boljš na mestve členu, ki določa nove površine za turistično dejavnost in nastanitev gostov, predlaga, da se določi, da je povečanje omenjene dejavnosti mogoče pa vklepajo, ker je oznaka BT, naj se dovoli povečanje sej. Ampak je tako, lahko da sem tudi nerodno govoril, da se ni dalo se pravi lepše napisati, predlagam, da se ta stav glasi takole. V 161. členu, ki govori o povečevanju nastanitvenih kapacitet, naj bo njihovo povečevanje mogoče na stavbnih zemljiščih, ki so namenjena bivanju in turizmu z oznako BT. Samo to. Potem je pa to jasno, ni dvoma, kaj sem govoril. Hvala lepa. Ma še kdo kakšne pripombo? Če ni predlagan, da svet sprejme sklep. Občinski svet občine Bohinj sprejme zapisnik 5. redne seje v predloženem besedilu s pripombo. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je zapisnik sprejet. Prehajamo na dnevni red 6. redne seje. Predlagamo naslednji dnevni red. Prvič, predlog odloka o spremembi in dopolnitvi odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, skrajšani postopek. Drugič, predlog pravilnika o sofinanciranju ohranjanja kulturne dediščine, tradicionalno sušenje krme v kozovcih. Tretjič, predlog pravilnika o dodeljevanju državnih pomoči za spodbujanje razvoja gospodarstva v občini Bohinj. Četrtič, poročilo o delu policijske postaje Bled za leto 2014 na območju občine Bohinj. Petič, seznanitev s poročilom o poslovanju knjižnice Antona Tomaža Linharta Radovljica za leto 2014. Šestič, seznanitev s poročilom o poslovanju osnovnega zdravstva Gorenjske za leto 2014. Sedmič, seznanitev s poročilom o poslovanju osnovne šole dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za leto 2014. Osmič, predlog za oblikovanje programov in piralni čas v osnovni šoli dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za organizacijsko enoto vrtec Bohinj v šolskem letu 2015-2016. Devetič, predlog za oblikovanje 10 oddelkov in zvišanje normativov v oddelkih zavoda osnovna šola dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za organizacijsko enoto vrtec in 10. vprašanje pobude in informacije.
Ali ima kdo od sveti kakšen predlog za umik izmed gospod Travan? Hvala lepa, gospod župan. Kot predsednik statutarno-pravne komisije bi kolege svetnike rad obvestil, da je statutarno-pravna komisija v zvezi s prvo točko predloga odloka v spremembi dopolnitvi odloka o plovnem režimu v občini Bohinj, skrajšan postopek, ugotovila vrsto nezadovoljivih stvari. Ta predlog odloka je bilo jasno na podlagi sklepov, je predvsej nezadovoljiv in glede na dogovor predstavnikov list in strank v občinskem svetu, ki je bil včeraj, predlagam, da se ta točka umakne z dnevnega reda. Potem imam pa še eno, kasneje. Dajem predlog na glasovanje, kdo je za predlagani sklep. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Še eno točko. Zdaj imam pa še kot na podlagi sklepa statutarno-pravne komisije, pa predlagam novo točko dnevnega reda. Ja, širitev, a to bomo? Ja, zdaj. A zdaj za umik sam? Ok. Predlog za razširitev dnevnega reda. Kdo bo prvi? A so to zamenili? Prosim, podžupan. Zdaj, glede na to, dober dan vsem, glede na to, da je bila zdaj umaknjena druga točka, to je druga, ki je sklep zapisniki prva, druga je ta točka glede plovnega režima, bi jaz predlagal novo točko, in to je ureditev razmerja med občino Bohinj in Igorjem Dornikom. Menim, da tudi to, bom rekel, da je bil dogovor med temi skupinami, tudi mi smo na listi to razpravljali, menim, da je med nami kar dosti interesa, da se turistična ponudba Bohinja v smislu obratovanja te ladice ali pa ladje Zlatorog ohranja, če le mogoče, zato bi predlagal, da to točko sprejmemo in da jo na novo obravnavamo. Zdaj lahko tudi povem, recimo, kakšen sklep bi se predlagal, če je potrebno, ali pa se to na točki sami. Če se bo izglasovalo, ja, če bo razprava, če se bo izglasovalo dnevni red. Predlagate rešitev dnevnega reda, predlagam dnevni red, to razmerje med občino Bohinj in Dornik. Kdo je za predlagan razširitev? Ugotavljam, da je predlog sprejet, se pravi, gospod Travan, prosim. Ja, na podlagi sklepa statutarno-pravne komisije bi želel razširiti dnevni red z eno kratko točko, tam lahko na konc, in sicer za informacijo o izhodiščih za spremembo statuta in poslovnika občinskega sveta občine Bohinj. V redu. Če ni, predlagam, da se v skladu s... dajem na glasovanje predlog gospoda Travna. Kdo je za razširitev? Zdaj glasujemo o dnevnem redu v celoti, a ga še enkrat preberem, ali bomo te točke uvrstili pod 9 pa 10. Ja. Tako, a ste razumeli? Te dve... Ja, ne vem. Če dovolite predlog, jaz predlagam, da s plovnim režimom kar začnemo. Da najprej upravimo... Ja, ne, kršili bomo poslovnik, najprej se akte upravnava, ja, odloke, aha, pa razumem, mora, ja. Ne moramo, okay, ne. Okay, zato predlagam, da je to... Razumem, ja. V redu. Zato predlagam, da glasujete o dnevnem redu v celoti, kot je bil predstavljen, s tem, da je 10. točka in 11. točka dodane točke, ki so bile izglasovane. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je dnevni red sprejet. Prehajamo na prvo točko, to je točka predlog pravilnika o sofinanciranju ohranjanja kulturne dediščine, tradicionalno sušenje krme v kozovcih. Prosil bi direktorja občinske uprave, da poda obrazložitev. V 2014 je občina Bohinj začela spodbujati za Bohinj značilen način sušenja krme v kozovcih in branah. V ta namen je bil sprejet pravilnik v letu 2014 in na podlagi tega pravilnika smo tudi pripravili predlog
pravilnika o sofinanciranju ohranjanja kulturne dediščine, tradicionalno sušenje krme v kozovcih, ki ga tokrat predlagamo sprejem občinskemu svetu. Glavna razloga za spremembe pravilnika je poenostavitev postopkov pridobitve subvencije. Upravičencem tako po novem pravilniku ne bo več potrebno sklepati pogodb in vlagati zahtevkov za izplačilo sredstev. Izplačilo sredstev bo opravljeno na podlagi odločbe. V preteklih letih je bilo vedno zahtevanih sredstev tudi več, kot je bilo razpoložljivih v proračuni občine Bohinj. Zaradi tega smo tudi določili, da lahko komisija plačilo na eno brano zniža, tako da vsi upravičenci, ki kandidirajo na sredstva in so do njih upravičeni, dobijo subvencijo. Sprejetje pravilnika nima dodatnih finančnih posledic za proračun občine Bohinj oziroma so sredstva za te subvencije že rezervirana v proračunu za leto 2015 in sicer v višini 12.000 evrov. Na kratko, glede pravilnika, še v prvih treh členih določamo namen sprejetja pravilnika opredelimo tradicionalno sušenje. V četrtem členu so določeni upravičenci, v petem členu pa komisija za izvedbo postopka razpisa ter njene naloge. V šestem in sedmem členu je določen način izvedbe razpisa. V osmem členu pravilnika so določena merila in kriteriji ter višina sofinanciranja. V devetem členu so določeni postopki za dodelitev sredstev. V desetem in enajstem členu je določena evidenca, ki jo mora voditi upravičenec in nadzor nad razdelitvijo sredstev. V 12. in 13. členu so končne določbe, v katerih razveljavljamo prejšnji pravilnik iz leta 2014 in določamo veljavnost tega pravilnika. V prologi pravilnika pa je še prijavni obrazec na razpis in končno poročilo, ki ga mora upravičenec podati ob koncu sezone. Hvala lepa. Prosim stališče Komisije za turizem in kmetijstvo. Lep pozdrav. Komisija za turizem in kmetijstvo je to obravnavala in predlaga občinskemu svetu, da ta odlok pravilnik sprejme. Hvala. Stališče statutarno pravne komisije. Statutarno pravna komisija predlaga občinskemu svetu, da sprejme omenjeni pravilnik. Hvala lepa. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospa Lazar, gospod Svetek, prosim. Lep pozdrav sem skupaj in hvala lepa za besedo. Podpiram spremembe v pravilniku, ker mislim, da je sedanji predlog pravilnika v bistvu bolj prijazen občanom, glede na to, da je manj te papirne zadeve in mislim, da je v bistvu ta komisija pravilnik v redu pripravljen. Hvala lepa, gospod Cetak. Hvala za besedo. Ja, ta pravilnik takrat v prvi varianti sem jaz napisal, sem ga pripravil in bi bilo mogoče dobro, da ob tej spremembi, da bi bil tam takrat že pri pripravi obveščen oziroma bi mogoče s kakšnim nasvetom lahko tudi pomagal pri tem, da bi bil še boljši. Zdaj, nekaj je že popravljenega, tukaj je se prav skrajšano, in malo bolj jedrnato napisan, še zmeram, ampak jaz dve take pripombe, ker je zdaj po hitrem postopku obravnavano, zato mislim, da bi bilo vse to hitri postopek, a ne, pravilnika. Se pravi, v prvi zdaj govorimo v prvi zadnji. Aha, to je pravilnik. Dobro, jaz bi tukaj rad samo to rekel, da mi je najbolj problem pri tem pravilniku to, da je treba na začetku poletja napovedovati oziroma naprej reči, koliko bo nekdo posušil se na v teh kozovcih. Mi ne vemo seveda nekakšno bo vreme, ne vemo. In ta stvar se mi je zdi najbolj vprašljiva. Se pravi, kako naprej rečeš, jaz bom pa v tem letu toliko teh kozovcev naredil. Druga zadeva je pa to, da morajo kmetje vsako leto
vlagati to vlogo. Prvo vlogo, ki imate tukaj, in vsako leto je to, po moje, skoraj ista vloga. Ker redko kdo zgradi nov kozovc, praktično ostanejo te številke verjetno skoraj enake, razen če bi šlo, če bi pa šlo za kakšnega novega, se pa lahko to doda. Tako da sem razmišljal o tem, kako bi se dalo to še bolj poenostaviti in sem prišel na to misel, ali je mogoče narediti ta pravilnik za 4 leta naenkrat. Da enkrat dajo vlogo na tej, ti, pravilničici na tej kmetje na tej prvi strani, potem pa dajo samo vsako leto to poročilo, ki je na zadnji strani predlog tega odloka. To je ena stvar, ki se mi zdi, da še bolj poenostavilo, ker so te, rekel, številke, ki kozovce stojijo, pa to praktično ne spreminjajo in je potrebno samo vsako leto znova ne celo proceduro narediti. Torej, če bi, prašujem, ne vem, če bi se dalo to še malo poenostaviti in doseči. Jaz imam sicer predlog tukaj, ampak ker ga ni med vami, ga nisem razdelil, zato to samo vprašanje postavljam. Drugo, kar se mi pa zdi, že takrat, ko sem pripravljal ta pravilnik, je tam v 5. členu, če pogledate, je napisano, komisija ima 4-letni mandat, sestavljajo predstavnik občinske uprave, kmetijski svetovalec, ne vem, mogoče bi bilo boljš napisati član komisije za kmetijstvo in turizem ali pa nekaj takega namest tega. Ne? Tako da ne bi bilo že naprej določeno, recimo, nekdo, da bi župan imel tukaj malo bolj proste roke, da bi lahko to izbral izmed članov komisije. Samo ta dva, te dve pripombe. Eno torej, da bi poenostavili še bolj, če se da, na 4 leta, ne, da bi veljal razpis za 4 leta. In drugo, pa tole, tale popravek, namesto kmetijski svetovalec, član komisije za kmetijstvo in turizem. To je vse. Hvala lepo. Tilen drugi krog prijav za razpravo. Gospod Jovič, gospod Travan. Še kdo? Še gospod Svetak. Prosim, gospod Jovič. Vete, prvič ni isto, ampak je enako, drugo je pa tako. Ne more nekdo zahtevati denar za 5 let naprej. Poročilo je vedno na konc. Kaj je manjkalo tistemu prejšnjemu pravilniku, ki smo ga v lanskem letu tukaj skupaj predelali, pa smo imeli že lansko kar eno veliko borbo, da smo ti sploh dopovedali, da gre za preverljivost. Mi kot lansko leto smo upravili pregled. Zakaj? Noben ni kaznovan, če ne piše v prijavnem obrazcu, da bo sušil tam ali tam. Komisija bo pač, ne gre vse pogledati. Pač vzame en teren, lansko leto smo imeli zgorno dolino in smo ugotovili, da ene dve nepravilnosti so bile, drugače pa bi prav veliko ni bilo. Ampak smo prišli pogledati, če je pisal, da bo kosil, da bo sušil mrvo prvo košne, smo tam iz tistih obrazcev razvidno in smo šli pogledati sem tiste, ki so pač najavili, da bodo to sušili. In vsa sredstva, ki se dodelijo, morajo biti priverljiva. Ne da se kar tako. Poročilo, ki je, v poročilu pa pol on napiše dejansko stanje, kaj je naredil. Ni mu treba več predlagati, mislim, ni treba mu onda poročilo, je to zanga opravljeno dejanje. Ni mu treba več dati spet zahtevka, ne vem koga, ampak na odslovi tega poročila za ugotovitve komisije, ki mislim, da je nepristranska, ne vem, zakaj
mod kmetijski svetovalec. Kmetijski svetovalec je poklic, ni nobenega imena napisan. Če nekoga moti moje ime, mislim moje osebno, da to upravljam, mu ne morem pomagati. Zaradi tega jaz ne bom nehal biti kmetijski svetovalec. Drugače pa lahko napišete, da je lahko v komisiji za spodne doline Fajmošter, ki ima to faro, za zgorno dolino pa Fajmošter, ki ima uno faro, za Nakoprivnik pa uno, se lahko vse napišete noter. Ampak mislim, da je komisija sestavljena tako, so kmetje, je občinska uprava, je strokovni tajnik zraven, nikoli ne gre ta eden, ampak vedno gre. Gre da vsaj trije ali pa štirje člani. Ni rečen, da sem jaz zraven. Ne. Ne vem, kaj vas tako moti. Če vas pa res tako moti, zbrište ven, no si. Sem, ne vem. Jaz ne vidim tele prav nič in mislim, da je to ta pravilnik je zdaj končno na tisto obliko in ima vse noter, kaj se v bistvu zahteva, da ne more noben, ki bo prišla pregled, mi moramo o tem poročati in ki je pregled, če pridejo z države pogledati, se vidi, koliko ste upravili preverljivih, je bilo kaj napak, kaj eno. Še druga stvar, da obstaja tudi pri pregledu obstaja tudi slikovna dokumentacija. Je pa tudi res, da če v bistvu se ne skriva, da ne, se gre pogledati, če slučajno ne ve, kje je kozovec, se človeka pokliče po telefonu, zato je tudi telefon tle, da je prid pokazati, da ne vemo, a je ta glih tvoj kozovec ali je pomogoče on drug. Če pa ti, po domače povedam, če dobiš ošpice na to, da je kmetijski svetovalec, ti jaz pa ne morem pomagati. Tlele ne piše, lahko pa rečemo, da pride neka druga kmetijski svetovalec po zradovalce, lete. No pa unga, ali pa zlesec, zred mene lahko lahko napiš to. Ampak ne bom pa pristal, da bo tlele nekdo govoril. Hvala lepa. Hvala. Gospa Arh. Lepo pozdravljeni. Jaz bi rada povedala, da se s tem dvema predlogoma gospoda Cvetka ne strinjam, ker se mi zdi ta pravilnik, ki je tukaj na mizi čisto v redu. Zakaj bi za 4 leta recimo to vnaprej, se tukaj sprašujem, kaj pa recimo, če kdo preneha s kmetijsko dejavnostjo. Ne? Tukaj se je že pojavil ta prvi problem. In tudi ne vem, zakaj je problem kmetijski svetovalec, ki je edin, ki najbolj pozna to tematiko. Jaz mislim, da je on res najbolj potreben, da je vključen v to komisijo. Tako da to se mi tudi ne zdi smiselno in zdi se mi, da mora biti obvezan noter. Merodajno so pa seveda poročila, tako kot je gospod Jovič rekel in jaz se strinjam s tem, kar smo prej dobili, ne pa s temi vašimi predlogi. Okay. Hvala vam, gospod Ravn. Hvala lepa, predsedujoči. Najprej bi povedal, da se mi zdi ta ukrep dober s temi branami in sušenjem sena. In vsi vemo, da gospod Cvetek se že leta, ne, odkar to je pobudnik tega in si zelo prizadeva, da je vsako leto denarja za to več, kar je dobro. Bi pa seveda, pravilnik se meni zdi tudi dober, ker je poenostavljen. Seveda pa preden se mi opredeljujemo do tega, ali večletni razpis ali ne, zdaj se itak do tega razpisa, do tega pravilnika nimamo kaj takšen je za letos. Bi pa predlagal občinski upravi, da ne do naslednjega leta, a ne, ko bomo nov pravilnik sprejemali, upam, da ga bomo, preveri, ali se začetek sploh možno, a ne, narediti razpis za večletno obdobje, a ne, in se potem naslednje leto to na pristojni komisiji. Gospod Jovič, če bo replika, pol bom repliciral nazaj, a ne. Ja, vse niste pravnik, ali boste razložili. Ja. Hvala lepa, ja.
No, v glavnem, da občinska uprava, ki je pristojna za to, ne to naslednjega leta, to prever, a je sploh možno večletni razpis, ali ne, in potem se na pristojni komisiji za kmetijstvo o tem pogovorite in dodelate in more biti spremenite, a ne, ni vsak predlog za stran vršt. Gotovo bo direktor občinske uprave odgovoril. Ja, nisem preveč navdušen nad tem, da bi za 4 leta bilo, ne, ne, od to, kar je gospa Arhova rekla, ne, ne vem, lahko nekdo preverja in to je en način kontrole, bomo preverili, ne, ne vem, druga stvar, ki tudi se mi zdi, da kar pomembna stvar je vezana na proračun, ne, načrtovali smo pa tudi, da v naslednjem letu, oziroma, da bi ta pravilnik saj nekaj časa, seveda razen, če se pokazala potreba, da bi kar nekaj časa veljal, tako da bomo proučili, kar se tega se prav tiče, ne vem pa, mislim pa, da je res ta trenutek stvar tako enostavna, da ni problem, ne vem, eventualno tudi to vlogo iz leta 2014 skopirate in v letu 2016 prečrtate letenco in poslate na občinsko upravo. K temu bi samo še to dodal, da to, kar je rekel direktor, je res vezanje na proračun. Letos smo dali dodatna sredstva, lahko bo kakšno leto težje, bo manj sredstv, tako da je to eden izmed razlogov, zakaj letno. Ne? Poleg tega tudi vsi ostali pravilniki, ki obstojajo v občin, so vsi vezani na eno leto. Zdaj, dobro, tle rekel direktor, bo preveril, če se to da, v redu, ampak upozarjam pač na te zadeve. Gospod Cvetak, vi imate besedo. Jaz sem prosil za repliko. Sem vzdignil roko. A ste bili imenovani? Ja, ne, sem prosil. Ne, da bi lahko. Gospod Svetak. Hvala. Torej, da ne bi zgledalo, jaz sem vsekakor vesel, da ta pravilnik imamo, da so se ljudje kmetje v Bohinju množično odzvali, lahko rečem, če je bilo lanski 1300 bran obdelanih, je to velik uspeh in je to tudi velik uspeh občine Bohinj. To bi rad povezal s tem, da sem zadnjič na portalih gledal, kjer so bili slikani različni kozovci, polomljeni, zabasani z različno šaro po Sloveniji in je bilo rečeno, kako skrbijo za to, pa sem se mislil, lej, a v Bohinj pa ni. No, vem prišel pogledati, ker so lepo obdelani kozovci in gre se za to, da je kozovc znak slovenske poselitve. Do kamor so segali take kozovce, take vrste, tudi v Avstriji, na Koroškem, pa tudi red, tok deleč je segala prvotna slovenska poselitev in to je res en tak originalen naš znak in tip arhitekture se mi zdi, da ga na tak način ohranjamo, da delamo eno zelo dobro stvar, ki lahko primer v Sloveniji, primer dobre rešitve in spodbude. Zdaj, ta namen, ki sem prej govoril, jaz nisem govoril in se deloma strinjam. Jaz bi svetoval bohinjskim kmetom, da ne res čim bolj poenostavijo, če bo veljalo, da je treba dva papira dati, torej enega ob razpisu, drugega bo potem pa na konc sezone kot poročilo, ne prvega praktično skopirajo, če se ne bo nič spremenilo. To je dober predlog in se mi zdi, da bo zdaj težko, pa ne, preden dobimo te informacije, ali je možno razpis narediti za več let. Tako da se s tem strinjam, glede tega lepa leta, če bi kmetijski svetovalec, to je moj sosed tukaj, ne, če bi on bil navdušen za to, ali ste kakšne težave, so imeli oni glasoval celo proti sprejetju, tako da je po čudežu bila v 8-7, zato da je bil ta pravilnik sprejet in zaradi tega, vidite, ker srcem ni bil pri stvari, zaradi tega sem jaz to predlagal. A ne, če bi pa... No, zdaj bom pa repliko. Mislim, zdaj imam še jaz besede. Če bi pa bil resnično z vso
tako močjo zraven in navdušen na tem, da delamo nekaj dobrega za Bohinj, za promocijo Bohinja, za vse, kar lahko z tega dobrega pride, potem bi jaz ne predlagal zamenjave. Ampak sicer je pa on tudi predsednik, gospod Jovič, predsednik komisije za turizem in kmetijstvo in ga bo župan lahko po drugi formuli na enak način imenoval. Gre se samo za vprašanje, ali je tisti, ki v tej, se pravi, v tej nadzorni vlogi, a je tisti, tista oseba, bi rekel, navdušena ali pa naklonjena taki ureditvi in jaz sem prepričan, da bo od zdaj naprej, ko bo rebalans proračuna, pa bo tam manjkalo 3000 evrov, da bo in župan in gospod Jovič bosta tudi za to, da te takrat glasovala, če bo le denar. Hvala lepa. Gospod Jovič, replika. Prva zadeva, kar je, gospod Svetak, 10 evrov, 9,80 evra so dobili pobrani. Ukrep, ki ga država daje v okviru KOPOP-a, ki se mora zavezati 5 let, da boš to upravljal, je 25 evrov na hektar. Pa pa vi izračunajte, prosim, če poslušajte, da note pa smet trparije govoril. Jaz nisem bil proti, nikoli proti sušenju, sem bil pa proti taki obliki, ko ste ga vi ta prvič predstavil. Ta prvo leto smo naredili kar en velik salto mortale, da smo lahko spoh izplačali. Naslednjo leto smo na mojo pobudo pravilnik začeli spreminjati. In smo ga spravili na obliko, da se niso na ministrstvu držali za glavo. Ste kar nekomu nekaj vedno obešati, ni krščansk, čeprav nisem krščan, ampak Ni krščan. Ali pa kristijan, no se sem rek. Ni kristijansk, da me obešate. Ne, da me obešate, lele, da neki in da me obtužuje. In še ena stvar. Zakaj je, pravilnik je vela do preklica. Razpis je pa vsako leten. Tudi, ko bote imeli, imamo tele pravilnik o gospodarstvu, bo pravilnik velov. Do preklica ali pa dokar ne bo potreba popraviti, pa se bo dopolnil, razpis bo pa vsak let. In veste, to govoriti, da ne ljudje prekopirajo talanske obrazce, je zavajanje ljudi. Zato, ker piše, vsako letno mora biti gor leto. In veste kaj, obrazci so na voljo, posod. Izpolnjujejo, bom pa še eno stvar povedal, ki me tako obtožujete, 70% teh obrazcev sem jaz polnil. Naslednjih 30% obrazcev so jih pa delavka na občini. Noben mu odklonil. Veste? In tudi nakol... No, tako da not... Če mislite, da je svetovalna služba, mi govorimo o službi in ne o osebi. Lahko pa rečemo, v komisijo nekega svetovalca, lahko, zaradi mene lahko tudi sprek morja, če mu boste plačali stroške. Hvala lepa. Izkoristili smo dva kroga. Ni, se vas ni imenoval? Ta prva beseda, zato sem bil pozvan. 3 minute. Hvala lepa. Leta sej, jaz, jasno, da meni se gre za stvar. Ne za to, kako bomo obtožvali drugega. Meni se gre za stvar in to, da je tak pravilnik sprejeti, je dobro. In sem res vesel in jaz sem prepričan tudi, da za naprej bomo vsi gledali z naklonjenostjo na to, ker tudi v slovenskem merilu pomeni en način reševanja teh kozovcev, ki so res mnogi bili pred podiranjem, ne? In po drugi strani je pa, se pravi, taka... ja, ker to ni replika. V redu, no, potem samo rečem, da želim, da bi ta akt dobro služil
bohinjskim kmetom in da bodo res čim bolj poenostavljeni, magar tisto letnico. To je razlaga, Joža, to ni replika, no dobro, daj, v redu. Ama še kdo, kakšno proceduralno, ama kdo obrazložitev glasu, gospa Mija Ogrin, obrazložitev. Hvala za besedo, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz bom seveda ta pravilnik podprla, zdi se mi pa, da se pri vsemu temu, da je vrednost tega zneska, ki se razpisuje v proračunu 12 tisoč in da so take procedurale in vse skupaj zadeve, komplikacije se mi zdi res nesmiselno in tudi v bodoče predlagam, če se bo spreminjal pravilnik, da se ne komplicira in da se tudi komisija spremeni iz pet članske, morda v tri člansko, kajti nobena znanost ni prištet te brane, ali so polne ali ne. Ali pa morda se primerljivo naredi, če je to pravilnik o ohranjanju tudi kulturne dediščine, da se imenuje še predstavnika kulturne inštitucije. Gospa Ogrin, malo ste dodali spet lonček, no pa v redu. Bomo dali še enega z kulturne srednje. Glede tega poenostavitve je povedal že direktor, da je ta pravilnik poenostavljen, da bolj poenostaviti bi bilo pa skoraj že zakonsko sporno. Ne gre tako, ko so včasih smo od prvom mandatu prispel za novorojenčke, ko so ga štorkle prinesle, kar s kešen so prišle, tega ne gre več. A ne? Zato pa je pravilnik, pravilnik ima določene določbe, člene in tega se je treba držati in zato ste pa svetniki, jaz pravim, ni zaslužen za ta pravilnik noben posameznik, ampak občinski svet, ker ga je sprejel in gre nemo hvala, kakorkoli. In, ja, a vas ne smem gledati? Tako da bom zaključil to, dajem predlog sklepa na glasovanje, predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet občine Bohinj sprejme pravilnik o sofinanciranju ohranjanja kulturne dediščine tradicionalno sušenje krmi v kozovci. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je pravilnik sprejet. Smo pri točki ti predlog pravilnika o dodeljevanju državne pomoči za spodbujanje razvoja gospodarstva občine Bohinj. Prosim direktorja, da poda obrazložitev. Trenutno je v občini Bohinj v veljavi pravilnik o dodeljevanju pomoči za razvoj gospodarstva, ki je bil sprejet v letu 2011. Glede na to, da je bila sprejeta nova uredba Komisije EU, pa je potrebno pravilnik uskladiti s spremembami te uredbe. Za našo občino to ne pomeni bistvenih sprememb. Nekateri sektori gospodarstva namreč niso več upravičeni do pomoči, vendar pa ti sektori za občino Bohinj niso aktualni. Prav tako je bil uveden v uredbi pojem enotnega podjetja za primere povezanih podjetij. Na pravilnik smo že posredovali v soglasje ministrstva za finance in od njih tudi že dobili soglasje, seveda s pogojem, da ga sprejme občinski svet. Pravilnik bo pravna podlaga za izplačilo finančnih sredstev podjetjem iz proračuna občine Bohinj. Finančne posledice pravilnika so že določene v proračunu občine Bohinj za leto 2015 in sicer jih je v proračunu rezerviranih 30 tisoč evrov sredstev. Če podam še čist kratko obrazložitev pravilnika, pravilnik v členih od 1 do 7 obsega splošne določbe in sicer vsebino pravilnika, namen pravilnika, oblike in načine dodelitve sredstev, način seštevanja pomoči iz različnih virov ter splošna določila glede vseh v pravilniku predlaganih ukrepov. V členih 8, 9 in 10 so podrobneje opredeljeni upravičenci do pomoči. 11. člen pa določa, katere podjetja ne morejo kandidirati za sredstva, na primer podjetja, ki so v stečajnem postopku. Od 12. do 16. člena je opredeljen postopek dodelitev finančne pomoči. V teh členih so določbe glede komisije za izvedbo razpisa, način vsebine javnega razpisa, razpisna dokumentacija ter načini odpiranja in ocenjevanja vlog. Prav tako je opredeljena odločitev o dodelitvi sredstev in postopki ob dodelitvi sredstev. Določeni so tudi primeri, da se sredstva ne porabljajo v skladu s razpisom in način razporejanja sredstev med posameznimi ukrepi. V poglavju 4 ukrepi z področja spodbujanja gospodarstva oziroma v členih od 27 do 38 so našteti ukrepi, za katere komisija za razpis lahko določi sredstva. Ukrepi, za katere se dodeljuje sredstva, so spodbujanje naložb v gospodarstvo, spodbujanje začetnih investicij, investicij v razširjanje dejavnosti in razvoj, spodbujanje odpiranja novih delovnih mest in samozaposlovanja,
spodbujanje izobraževanja, usposabljanja in promocije na področju podjetništva, spodbujanje prijav podjetij na razpise, spodbujanje projektov inovacij, spodbujanje svobodajalstva, spodbujanje povezovanja podjetij z razvojnimi institucijami in subvencioniranje stroškov najema poslovnih prostorov in obratov. Prav tako so v teh členih za posamezne ukrepe določeni predmeti pomoči, upravičenci, pogoji, upravičeni stroški, višina sofinanciranja, instrument dodeljevanja sredstev ter eventualne omejitve. Na koncu 39. in 40. členu je določen še nadzor nad izvajanjem dodelitev sredstva in poročanje ministrstvu v zvezi z izvedenimi ukrepi. V 41. in 42. člen so končne določbe, v katerih razveljavljamo prejšnji pravilnik in določamo veljavnost tega predlaganega pravilnika. Hvala lepa. Prosil bi stališče Komisije za gospodarstvo in podjetništvo. Pozdrav z moje strani. Komisija za gospodarstvo in podjetništvo predlaga občinskemu svetu, da sprejme pravilnik o dodeljevanju državnih pomoči za spodbujanje razvoja gospodarstva v občini Bohinj. Hvala lepa. Statutarno pravna komisija. Statutarno pravna komisija občinskemu svetu predlaga sprejem omenjenega pravilnika. Hvala lepa. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Jovič, gospod Jeršič, še kdo? Gospod Jovič, gospod Jeršič, prosim, gospod Jovič. Jaz pravilno razpravljam. Prežgite se. Bom pohvalil, kar je bil narejen. Mislim, da je pravilnik en tak, ki bo omogočal pridobitev sredstev našim podjetnikom v Bohinju, taki, ki začenajo, ali pa taki, ki pač se naprej razvijajo. Hvala lepa. Hvala, gospod Jeršič. Na komisiji v razpravi je podan predlog, da se v 13. členu doda alineja, da komisija pred objavo naslednjega razpisa pripravi analizo učinkov prejšnjega razpisa in na podlagi tega določi ukrepe razpisa. Čeprav, da bi spremljali učinke, kjer so prijeli, recimo, kjer ukrepi najbolj primejo, pa kjer ne, so pač nesmiselni, ker je tudi vezano na proračun in rezervacijo sredstev, da ne bi imeli recimo ta ukrep za subvencionirane obrestne mere, je bil pač ga ni noben koristil in ta ukrep ni smiseln bil in se pravi, tudi mora biti kjer drug nav smiseln in ga v prihodnje namo razpisovali. Je pa še en predlog bil, da se najemniki občinskih prostorov ne morejo prijaviti pod ukrepom subvencioniranje stroškov najema poslovnih prostorov in obratov. Saj za te prostore občinske je tudi v ostalih pogojih je možna subvencioniranje se pravi najemnine. Se pravi, tukaj gre za dvojnost. Se pravi, da je en, pod en prostor je vkaz dveh ukrepov, ko so financirane, subvencionirane. In mislim, da je to smiselno, da občinska uprava prever, kje tle striže, da ne prišlo do dvojnih ukrepov. Hvala. Hvala. Odpiram drugi krog prijav za razpravo. Gospod Traven, prosim. Hvala lepa, jaz bi podprl ta, ja, da te dvojnosti ni okrog teh najemnin. Bi pa samo še eno stvar povedal, kot član sveta Razvojne agencije Zgornje Gorenjske in ta trenutek tudi predsednik, kot predstavnik občine, da bomo probali zagotoviti, glede na to, da gospodar, podjetniki nimajo svojega svetovalca, ne tako kot imajo kmetje, da bomo skušali, in to tudi zdaj povem za tiste podjetnike, ki nas spremljajo, da bomo v okviru Ragorja skušali zagotoviti saj nekaj dni, preden bo ta, ko se bodo izpolnjevali vloge, da bo prišel predstavnik Ragorja v okviru točke vem sem in ljudem podjetnikom pomagal izpolnjevati, a ne, ker gospodarstveniki nimajo, če se malo pohecam, a ne, gospod Jovič, pa nočem, da je replika, nimajo svojega svetovalca, niso ta izbrana struktura, ne, da naredimo se jo malo bolj zabavno. Hvala. Hvala, prosim. Dost. S tem smo izčrpali razpravo. Zdaj, glede na to, da sta bila podana dva predloga Komisije za gospodarstvo in podjetništvo, jaz predlagam, da glasujemo najprej o teh predlogih. Podan je bil predlog, da se v 13. členu doda alineja, da komisija pred objavo naslednjega razpisa pripravi analizo učinkov prejšnjega razpisa in na podlagi tega določi ukrepe razpisa. Kdo je za ta predlog?
A kdo proti? In pa še drug predlog, da se najemniki občinskih prostorov ne morejo prijaviti sredstva pod ukrepom subvencioniranja stroškov najema poslovnih prostorov in obratov. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je sprejet. Prehajamo na glasovanje o celotnem pravilniku. Predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet občine Bohinj sprejme pravilnik o dodeljevanju državnih pomoči za spodbujanje razvoja gospodarstva v občini Bohinj sprejetim sklepom. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je ta točka zaključena. Smo pri tretji točki. Poročilo o delu policijske postaje Bled za leto 2014 na območju občine Bohinj. Med nami pozdravljam gospoda Mencina, komandirja policijske postaje Bled, pa bi ga prosil, če poda obrazložitev. Hvala za besedo, gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki. Zdaj, poročilo ste prejeli, bom probil biti zelo kratek. Skratko, v letu 2014, če gremo po področjih, samo področje kriminalitete, smo beležali rahel porast. Predvsem, kar se tiče ulomnih tatvin in manjših tatvin, predvsem v času letne turistične sezone, ko je tako letne in zimske turistične sezone, ko je število prebivalcev Bohinja parkrat. Rekel, na tem področju si bi želeli boljšo preiskanost, pa žal pač takšna je, glede na to, da so v glavnem obravnavamo v glavnem premoženska kazniva dejanja, ki jih je najtežje preiskovati. Vemo pa, da je narava ali pa način teh naših storilcev na tem območju, da gre za selitvene storilce, prihajajo iz drugih koncev Slovenije in potem operirajo na celotnem območju, se pravi izvedejo dejanje in v zelo kratkem času so že na drugem koncu Slovenije. Če gremo na področje varnosti cestnega prometa, tudi število prometnih nesreč se je žal povečalo, tako telesno poškodovanih, žal pa tudi beležimo eno smrtno žrtev v preteklem letu, in sicer motorista. Tukaj seveda izstopa relacija Bled-Bohinj, ta državna cesta je nekje večen problem. Poskušali smo z raznimi načini, z vključevanjem različnih naših služb, od postaje prometne policije z vso svojo tehniko, ki jo premore, tudi policiste, motoriste, civilna vozila, to mislim predvsem Provida, ki pač meri hitrost in snema te kršitve, z povečanim številom patrulj na tej relaciji, vendar žal pač določenih stvari se preprečiti ne da. Če gremo dalje, kar se tiče vzdrževanja javnega reda in zagotavljanja splošne varnosti in ljudi in premoženja, tukaj beležimo upad kršitev. Kar se tiče samih kršitev, največ gre za kršitve zakona o varstvu javnega reda in mira, predvsem na javnem kraju, manj v zasebnem prostoru, s tem je povezano tudi število, če gledamo zasebni prostor, nasilja v družini, kjer smo v lanskem letu obravnavali dva primera. Obravnavali smo pa še precej dogodkov, preko 30 dogodkov, tukaj štejemo samomore, iskalne akcije, gorske nesreče, nesreče na smučišču, teh je kar vsako leto okoli 130, seveda tle velik del prevzamejo v obravnavo nadzorniki na smučiščih, s katerim dobro sodelujemo. Tle bi rad omenil, da v času zimske turistične sezone smo z nekim novim načinom dela povečali število policistov smučarjev na območju predvsem smučišča Vogo. Vemo, tam pojavljajo se tatvine, predvsem takšne in drugačne, predvsem je pa problem z samim prometnim režimom pod Voglom, pa same nesreče.
moram reči, pač prej sem omenil te iskalne akcije, gorske nesreče, to za taki dogodki zahtevajo večjo ali pa največjo angažiranost policije, seveda v sodelovanju z ostalimi službami, kaj predvsem gorska reševalna služba, TNP, seveda tudi občani, to se je pokazalo v večji iskalni akciji, pač, ki se je žal pač končala tragično oziroma se je končala najbolj neugodno za vse, s tem, da podobna iskalna akcija, ki je trajala en teden dni na območju Pokljuke, pa se je pač končala srečno za najdbo te pogrešene osebe. Hočem reči to, da kjerkoli se le da, sodelujemo z vsem, ki kakorkoli lahko pomaga pri našem delu. Pač žal je tako, da je v tem času policija izredno kadrovsko podhranjena v materialno-tehničnih sredstvih. Škoda zgubljati besed, o tem poslušate vsak dan po televiziji in takšne zadeve. Želel bi se več policistov, želel bi se boljša ali pa vsaj izpravna vozila, vendar žal stanje tako, kot je. In vsaka taka zadeva se odraža tudi v stanju neke splošne varnosti. Vključeni smo bili veliko preventivnih akcij na območju Bohinja, kjer je predvsem naš vodja policijskega okoliša, ki ga vsi verjetno dobro poznate, odigra ogromno vlogo, veliko je med ljudmi. Želim si, da bi imel 5 takih na območju Bohinja, pa žal jih nimamo, dela pa za 5 ljudi dejansko van. Rekel, kjer res na kratko, če je kakšno vprašanje, prosim. Hvala lepa, predam odprem razpravo, bi samo jaz, če mogoče k temu dodal, sila pomembna je varnost zaradi več vidikov. Prvič zaradi samih varnosti občanov, drugič varnosti turistov in tako majhne kraje, kot je Bohinj ali pa Bohinjska Bistrca, se seveda te problemi še bolj zaznajo. V velikih mestih manj, ker je pač velikost taka, kot je. Resno razmišljam, glede na to, da ste sam omenil, kje je problem cesta od Soteske, ne do Bohinjske Bistrce, ampak do Ribčevega Laza, kjer si motoristi dajejo duška, več kot duška, ne? Mislim, da prebijajo zvočne zidove, da polagajo ovinke in jaz bom rekel, da sem pravzaprav vesel, da je samo ena smrtna žrtev, ker bi človek pričakoval pri takmo navalo. Očitno je ta cesta znana širom po Sloveniji kot poligon in tukaj se resno vršijo, bom rekel, stvari, ki ne sodijo v nobeno sfero. Druga stvar so seveda te ropi. Jaz imam občutek, da vedno počnejo to eni in isti. Dogaja se to po zgradbah. Veliko krat se je zgodilo tudi ribčem. Ribči so dobri gosti Bohinja in neprijetno je, ko pride ribič iz vode, pa upaz, da je bil narejen ulom in to zelo strokoven ulom v njegov avto in mu je bila pobrana dokumentacija. Vem za primer lanskega leta, ko se je to zgodil, bil sem prisoten in veste, če se bojo take stvari dogajale, to bo segel slab glas ne samo po Sloveniji, ampak tudi izven naših meja. Zato verjamem pa v to, kar sami trdite, da ste podhranjeni, tega se zavedam. Jaz bom tudi ministrici napisal pisem, s katerim smo se že dogovorili, da jo opozorim na to, da je v špici sezone na Bledu in v Bohinju toliko in toliko narasla populacija in da bi bilo neodgovorno, če vam ne bi zagotovili dodatnih kadrov, kakršnih kol, da boste lahko upravljali svoje delo nemoteno. Sami ste rekel za našega lokalnega šerifa, tudi jaz pravim, da je dober, zelo dober in cenim njegovo delo, čeprav je včasih tudi sam nemočen. Skratka, želim si pa, da je ta kraj varen, da so prisotni, tudi pogovarjali smo se policaji, če nam bo uspel, smo rekli polet, da boste probali dobiti konjenike, da bojo s konji, ne vem, tam v Bohinjskem jezeru, tako, da jih ljudje prepoznajo, ker ljudje dobijo občutek, če vidijo policaja, ne da ga bo kaznoval, ampak da je kraj varen. Jaz to tako jemljem. Jemljem pač varnost kot en velik privilegij in nam je veliko do tega, da ta privilegij ostane.
Zdaj podpiram krog prijav za razpravo. Franič, medija Zalokar, Sodja. Gospod Franič, prosim. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz sem samo dve vprašanji. Prvo vprašanje se je gledal raziskalnost kaznivih dejanj, je v bistvu slaba tretjina ali dobra tretjina, odvisno katero leto pogledamo. Pa bi vas vprašal, če slučajno imate podatke, kako je po drugih policijskih postajah in oziroma kakšne idejo, kako bi to povečal. Druga stvar pa je, nočem biti jih diskrimeton, ampak zdaj se dogaja kar nekaj kraj, predvsem gotovina in prišlo nam je na oho, nekako ne bi za temi stali pač Romi. To je bilo tudi strani policista rečeno, mi smo bili pred kratkim kraju v Hostlu pod Voglom in je tudi tale indic prišel. Dogaja se nam tudi v poletnem času, kot je župan povedal, na raftingih, kanjoningih, ko pridemo do avta, manjka samo gotovino, nič drugega pa ni vzeto. V kakšnem smislu nam lahko tukaj policaji pomagate? Hvala lepa. Ja, kar se tiče same preiskanosti, ki ste jo omenili. Preiskanost je procentualno zelo taka zanimiva zadeva, če statistično gledamo, kdo ima kje kaj, vagamo lahko v levo ali v desno stran. Dejstvo je, težko se je potegniti eno linijo, ki bi veljala za vse policijske postaje. Lahko neka policijska postaja ima 70-80% raziskanost, pa to ne pomeni veliko, če se poglobimo v samo naravo teh kaznivih dejanj. Ker morate vedeti, določena kazniva dejanja so storilci znani že v samem štartu. Dočin, kar sem prej omenil, premoženska kazniva dejanja kot taka, jih je najtežje preiskovati. Veste, danes je vsak, gledamo televizijo, vsak spremlja tisoč in en medij, kako in drugače in to je zelo dobra šola za kriminalce. Vejo vse, kako ne pustiti sledi na kraju. Mi smo odvisni od sledi, ki jih najdemo, ker prizna danes noben nič. Se pravi, če nekdo ni zaloten neposredno na kraju ali da ni najdenih nobenih sledi, ki bi jih mi lahko povezali s to osebo, je tako kaznivo dejanje pač težko raziskati. Hvala, gospod Medja. Jaz imam tudi dve vprašanje. Za prvo ne vem, če ste pravi naslov, ampak vseeno. Problem prehoda čez cesto na Bitnjah. Iz vasi proti cerkvi oziroma obratno. V bistvu govorim v imenu domačinov, one, ki hodijo tja na pokopališče zalivati in urejati grobove. In izpostavljamo, da ne samo zaradi tega problema hitrosti kršenja, ampak tudi pri normalnih hitrostih 90, ki je tam dovoljena, da še posebej v smeri nazaj, se pravi, ko prečka iz cerkve proti vasi, tudi če avto ali motor pride s normalno hitrostjo, ne uspe prečkati često, pa čeprav je takrat, ko začne prečkati prazna. Ne. Ker je tista razdalja kratka. Ne. In v bistvu dajo pobudo, da se tam umiri, zniža hitrost dovoljena. Aj, ste to pravi naslov, ali ne, to je prva. Druga je pa, so pa kamioni za les. Jaz sem pač iz te smeri Jelovice in opažam predvsem pri prevoznikih lesa, ki so občasni, ki niso tle stalni, da je to naloženo preko vseh mej in nepovezano in me skrbi za lastne otroke, kako se, kaj bi bilo, če bi prišlo do nesreče, ker za enkrat sicer še ni, ampak ko bo pa verjetno tragično. Še posebej se spomnim to, v času vetraloma se to že kakšno leto od tega, dveh, a ne, so tisti Avstrijci vozili preko vseh meja, pa tudi zdaj ti razni zasebniki. Me zanima, kakšne je kontrole na tem področju. Hvala. Ja, pa da kar začnem od ozadja, no, če smem. Kar se tiče teh tornakov, bilo je upravljenih več nadzorov skupaj z postajo prometne policije, ki ima zato tehnična sredstva, da se taka vozila izmeri, stehta in se tudi ukrepa. Teh nadzorov bi bilo več, predvsem na pomočju Pokljuke proti Gorjam. Iz tam smo tudi največ prijav dubili zaradi tega. Ne.
Tako da morate pa vedeti nekaj, takrat enkrat, ko se tam pojavimo, enega ustavimo, tist dan ni nobenega več. Ne. Žal je pa tako, da tudi pač kolegi iz prometne policije niso, nimajo to kadra, da bi dežurali tukaj. Se pa trudimo, probamo se odzvati na prijavo s tem, da mislim, da iz tega konca je bilo v glavnem samo iz smeri Pokljuke dol. Zdaj, ne vem, če imate še kjero drugo relacijo, bomo upoštevali, ampak se pa dela na tem. Bi pa sem to še omenil, da sama taka ocena je zelo na palc, da presega tiste normative, ko lahko voznik še vozi. Ne. Tako da ni zmeri tako hudo, kot zgleda. To sem se sam prepričal, tako da je pa, se pa strinjam, da je pa precej kršiteljev. Najprej, če gremo na sam prehod, v tej zvezi je glih kolega Rozman že napisal, kar nekaj pisem, ker pač neka praksa, ki se je tudi pojavila, da je pač proba, če imamo patruljo, ko je nek večji, žal pač večji pogreb, ko se tam več ljudi nahaja, da patrulja svojo prisotnost, tam nekako umirja promet, pa to ni sistemska rešitev. Tako da vem, da je bilo napisano v tej zvezi, smo pravi naslov, da damo nek zagon, da se stvar spremeni, pa to pač državna cesta, tudi strani občine, mislim, da je bila že dana pobuda, tako da mislim, da je pa kle tehnična rešitev, seveda, prvo zmanjšana hitrost, potem so pa vse ostale, prometna signalizacija, svetlobni znaki, verjetno ste zdaj videli na Bledu tudi, kako je preko vikenda je bila narejena pač te talne označbe na samih prehodih, tako da mislim, da je to prava rešitev. Hvala lepa. K temu bi dodal, glede na to, kar je Tomaž rekel, mi smo pozvali ne enkrat, kar nekajkrat direkcijo, ker so ljudje tudi se obrnili na občino. Pa ne samo za ta prehod, ker si želijo imeti prehod tudi, če sem zdaj konkreten, pri Modrino, na Ribčo Molazo. Žal je to v pristojnosti države in če se država pač pristojni ne odločijo, da tega ne uresničijo, bomo opozarjali pa še naprej. Ne. Po moje policija in mi sploh na to bitensko cesto, ker je res nevarna. Ja, bila je že smrtna žrtva tudi tam zaradi, pozdravljamo. Zdaj naprej je gospod Zalokar. Lep pozdrav. Moj problem je pa vsak let isti, kar se tiče gor letenega prometa, pa tiste gužve. Saj, vi ste že povedal, da ste pač podhranjeni, da tam do tega ne pride. Ampak ta gužva, pa te goste v Bohin pridejo, ne glede, je policija podhranjena. Ne. In zdaj, pač eden to more nekog to štimati, da narata kaos, pa da se naštimati. Zdaj, redarje pravijo, pač to ne smejo, ker to ni njihovo, oni nadzorujejo občinske ceste. Ne. To sem doživel po zim, ko se je na Vogvo za Basovok ni šlo več gor. Redari pod Vogvan stavl se rekel, pet dol do jezera, pa upozarjajo ljudi, da ne nahodijo gor, ker je vse zabito. Ampak pač objasnitev je bar, da je to ni njihov, da se tam ne smejo mešavati, pa to pa on in ni. Ampak mi pa v enem moramo vse en zagarantirati, da do tega ne pride. In lansk let smo na cesti stali, jaz sem stavil, Klemen je stavil, samo je stavil in smo promet tako, nismo zdaj ustavljali promet, pa to pa on, ampak smo tukaj, da so ljudje ustavljali, da smo jim povedali, da je gor gužva, da ne moreš več tam, da ne bo kaos, da tle parkirajte. V bistvu lepo smo jih prosili. Ne? In zdaj, v končnem vas, če tako pogledaš, po vseh pravilih, jaz ne bi smo ostati tam na cesti. Samo kar se mi gre za tistega, da ni tiste gužve tam, grem, riskiram, stojim na cesti. Če bi do kaj prišlo, bi v končni faz bil jaz kaznovan, verjetno še. Ne? Zato, ko spostavljam red, pa to pa on. Vi pa v bistvu, samo je zastopen, ste podkranjen. Tudi se je naredilo tako, da še celo je bilo rečen, da te prišli pomagati, pa je bil pod Vogvan karambol, pa ste mogli govoriti, mi smo pa v istimu zoso ostali. Ne? Ampak rešiti zadevo treba in je tudi, jaz vsak let to upozarjam, vsak let. Ampak tudi vi upozarjate naprej, da ni
Madona, do Leglane, do unga direktorat, do Kranja, da ne pa v tis sezone pošlejo krepitev gore, pa uno, da pridejo pomagati, ne sej. Zato jaz vem, da lahko nadete, kar lahko nadete, samo je pa treba tudi naprej upozoriti, da v tistih delih treba pomoči. Ne? Ja, zdaj zadeva je taka, ne. Zdaj, vse je seveda v kadrih, pa nočem se na to, zdaj tako, bom rekel, odvoliti krivdo iz sebe ali kakorkoli, ampak žal morate upoštevati zraven še eno, poleg tega, da nimamo pač kadra, je tudi veliko območje, ki ga pokrivamo. Ne. Včasih vem, ko nas občani obvestijo o težavah, ki jih imajo kakršne koli, ne se nanaša na promet ali pa kjer v drugo zadevo, pač na območju Bohinja, imamo patruljo nekje na Bledu, ki se s čim ukvarja in dotakrat, ko pridemo sem, je problem pač rešen tako ali drugače pač. In vem, da to povzroča nezadovoljstvo. Zdaj pa pravim. Razen tega, da vključujemo res vse, kar pač, bom rekel, ta policija danes še premore, tudi iz enote iz območja države, recimo, prej smo omenjali, mislim, bom rekel, na državnem nivoju, recimo, specializirana enota za nadzor prometa. Potem postaja konjeniške policije, ki nam bo pošla pomagati letos, upam, da saj tako kot je dogovorjeno, je neka pomoč. Je pa zmeri neki, da pač ta oddaljenost Bled, Bohinj je problem. In ne moramo takoj odreagirati, ko bi se želeli. Recimo, ena rešitev je bila to, ko smo imeli policista zelo velik na Voglu, s tem, da je imel preden se gor nabere gužva, je delal od spodi red, kar se prometa tiče. Bi pa pomedal še to, da vsako leto policijska postaja Bled zaprosi za kadrovsko pomoč. Zdaj, ali dobimo ali ne, je pa druga stvar. Ta zadeva gre od našega nivoja, lokalnega, potem na nivo uprave in naprej, vendar žal, na vseh nivojih so reče prazne. Žal. Hvala, gospod Počupan. Hvala za besedo. Jaz bi pa te najprej se zahvalil za sodelovanje, ki imamo na preventivnem delu in pa za pomoč in pa odgovoril že na tisto vprašanje, ki je bilo prej postavljeno, kar se tiče vasi Bitn. Jaz moram povedati, da bomo tudi v naslednjem mesecu imeli sosvet in pa ta SPV in že zdaj vas vabim, da bi prišli takrat, ker mislim, da imamo problem na Bitnah in pa na vstopu na kolesarsko stezo. Če dam razlago, nam so dali odgovor DRSC. Mi smo ta SPV, ga ima občina Bohinj, zmeraj izkoristili za to, da smo poslali dol kakšen dopis, ker imamo na temu dopisu za nami stoji tudi policija, redarji, in je večja moč, kot pa če sama občina zahteva kakšno stvar. Zmeraj smo dobili odgovor, konkretno za Bitne, da je to cesta, kjer ne dovoljuje, da bi se tam znižalo na 60, mi smo tam hoteli prihod, znižanje hitrosti, tako razsvetljavo, pa ni šlo skos. Zdaj bomo probali dati, da bi dali take črte bele, kot so tam na nomenu pred križiščem, da se že nadaleč vidi, da je nekaj navarnega, saj to, in pa tle pred kolesarsko stezo. Mislim, da oni to nekako dajo ven, policija zahteva, oni pa pač ocenijo, je to potrebno ali ni potrebno, tle na Bitnah smo že imeli smrtne žrtve, zdaj pa sploh ki asfalt je sploh navarno. Ne? Tako da jaz mislim, da bomo, moje mnenje je, da je potrebno veliko sodelovanje občine in pa policije, sploh se strinjam z mnenjem župana in pa komandirja za to, da stopimo skupaj in da pritisnemo na Ljubljano, da nam saj v turistični sezoni pomagajo, a pravzaprav vam pomagajo, da imate večjo moč. Možno bi bilo mogoče tudi to, že pa ne vem, da občinski svet sprejme kakšen sklep, da ga damo ven njim tudi v pomoč, da jim ščitimo hrbet, da pač mi tudi zahtevamo, da se nekaj naredi. Ker zgleda, da so zdaj zadeve se poslabšale verjetno tle ob Savi in po planinah, tam, ki je zdaj mečken manj. Veliko ljudi recimo je, parkiranih avtomobilov na teh parkiriščih, vikendi in pa ni pa veliko take kontrole, ker je treba po dolin to zagotovati. Mislim, da je problem, res problem in jaz tuči zastopam, da če ni ljudi, ne moreš biti na petih krajih naenkrat.
Tako da jaz mislim, da bi bilo prav, da stopimo skupaj in da poskušamo narediti kar kol se da, ker je pa sigurno, kadarkol smo mi poslali na Ljubljano, kakšno kol zahtevo, zmeraj mi bo šel odgovor, da je treba to, ali pa da nimamo tega pripravljenega, prihode lahko kar zbrišemo, ker nimamo pač pogojev takih ob cest, tako da je zmeraj problematično. Zdaj ne vem, imam pa eno vprašanje, zdaj koliko je tisti deleč. Enkrat smo imeli, mislim, da je bila lanskrat debata, da je policija dala zahtevo, da se hitrost od Soteske do Bistrice zmanjša na 70. Zdaj ne vem, je to bilo res ali ne, pa če je slučajno, če je kakšen uspeh. Ja, zdaj, kar se sodelovanja tiče, kar ste ga omenil, smo zmeri za to, res probamo, kjerkoli se da in je to edina prava pot. In hvala za podporo. Kar se tiče zmanjšanja oziroma predloga za zmanjšanje hitrost, je bil dan, ampak kolikor vem, ni bilo nobenega pač, ne, odgovor je celo bil, ampak pač negativa. Ne. Gre za tako cesto in to delali pa bomo na tem, bom rekel, je nekak cilj, da se to cesto zmanjša hitrost. Tudi v našem. Sam to je pač vsako leto znova. Je, ker pač žal je tako, da so številke na koncu tiste, ki odločajo marsičem in pač očitno ni še dovolj mrtvih. V redu, s tem smo zaključili prvi krok, drugi krok za razpravo. Želi kdo še razpravljati? Traven? Še kdo, gospod Traven? Hvala lepa, bom čist kratek. Jaz bi podprl idejo, kar je dal gospod podžupan in predlagam občinskemu svetu, da sprejme sklep za to podporo pri vprašanju bitn, oziroma pri vprašanju ukrepljene pomoči v času turistične sezone in recimo bi se sklep lahko tako glasil, da občinski svet občine Bohinj poziva generalno policijsko upravo na ukrepljeno kadrovsko sestavo policijske postaje Bled v času poletne turistične sezone na območju občine Bohinj. A ne, to je nekaj, kar mi lahko ta trenutek naredimo. Potem pa samo še ena pobuda, gospod podžupan, ta varianta, ki jo je že komandir omenil na Bledu, se izkazuje dnevno, ne, na teh prehodih za pešce s to svetilnostjo, vsi tisti, ki se vozimo vsak dan ven, se izkazuje kot dobro. In ne samo te bele črte bi bilo verjetno zabitne tudi dobro na prehodu za pešce, neko podobno varianto. A ni prehoda, a ja se ga ne pustijo, ja. Ja. Pa sam še eno vprašanje, komandir, kako pa je z voznim parkom, me zanima, predvsem na kar se tiče pisarne v Bohinju. Ste zadovoljni ali ne? Ja, bom kar tako direkt rekel, ne, avto razpada. Pa ne samo ta, tudi ostala vozila na Bledu, tako da danes, glih, ki ste me vprašal, pa bom kar direkt povedal, danes preko dneva smo imeli operativno eno vozilo za območje dveh občin, pač ne štejem tlele zdaj Bohinj, ki ima to svoje vozilo. Tako da, žal. Če jaz poznam iz drugih občin primere, se večkrat zgodi, da občina v okviru svojega proračuna zagotovi nekaj denarja, ne? Potem pa nekaj pa doda MNZ oziroma GPU. A je to, če jaz to prav razumem, je to praksa v nekaterih drugih občinah? Ja, zdaj zadnje čase v tej praksi veliko ni bilo slišati, bilo je pa glih to vozilo bohinjsko kupljeno na tak način, tako da jaz bi bil takoj za. Potem pa predlagam občinskemu svetu, da sprejme še en sklep, da do, ker seveda ne zdaj z rebalansom, ampak da pozove občinsko upravo, da v proračunu 2016 ne, poskuša zagotoviti del sredstev za nabavo policijskega avtomobila za območje Bohinja, hkrati pa pristopi k pogovorom, k dogovorom za to sodelovanje, finančno sodelovanje med MNZ-jem in občino Bohinj. Govorim pa, da gre poziv za proračun v letu 2016, ker 2015 je sprejet, pa bomo šli samo v rebalans, pa bo to problem. Tako da se potem septembra, oktobra, ko se bomo začeli pogovarjati o denarju za leto 2016, da se to vključi noter. Tako da je sklep. Gospa Hribarjeva, ga še enkrat ponovim.
Ja. Da občinski svet poziva občinsko pravo, župane in občinsko pravo, da pri pripravi proračuna za leto 2016 upošteva delno sofinanciranje avtomobila, policijskega avtomobila za območje Bohinja. Še prej pa občinska uprava in župan pristopita k dogovorom za nakup tega avtomobila z ministrstvom za notranje zadeve. To je to, hvala. Ja, zdaj imam pa jasen predlog. Glede na to, da smo mi v proračunu zagotovili sredstvo za dlančnike, za člane občinskega sveta, pa ker vem, da imajo policisti na Bledu zelo slabe računalnike, pa bi predlagal, da se ta denar namen, ne vem, za nakup dveh računalnikov, del denarja za nakup teh računalnikov, ker bi s tem po moje veliko pripomogli k temu, da bi dobili. A je tako v redu? Okay. Kar se meni tiče odlično. V mesti tri predloge dal na glasovanje, preden bomo zaključili, smo razpravo. Prvi predlog je bil podan, pa prosim, če poslušate, občinski svet poziva ministrstvo za notranje zadeve na okrepljeno kadrovsko sestavo v času turistične sezone na območju občine Bohinj. Proceduralno, generalno policijsko pravo, kar oni... Aha, generalno, okej. Okay. Okay. A ste razumeli? Kdo je za ta predlog sklepa? A kdo proti? Ugotavljam, da je sprejet. Puh, to pa nam zelo brat. Daj preveri Ožica Teno, mislim res. Se uproščam. Občinski svet občine Bohinj poziva župane in občinsko upravo naj pri pripravi proračuna za leto 2016 upošteva delno sofinanciranje nakupa novega vozila in pa predtem naj pa občinska uprava in župan pristopita k dogovoru za nakup policijskega vozila z ministrstvom za notranje zadeve. Kdo je za ta predlog? A kdo proti? Zdaj pa še moj predlog, da se sredstva namenjena za nakup dlančnikov namenijo policijski, policijskem oddelku, postaji Bled za nakup del sredstev za nakup računalnikov. Do... Proceduralno, jaz imam samo eno vprašanje, kdaj smo, a smo mi to v proračunu za dva, pod kjero postavko pa, glede na to, da jaz zdaj mi klele tudi... Računalniki. Računalniki za občinski svet. Znesek pa 3000 evrov. Ja, kaj tacka. A ste razumeli? Kdo je za ta predlog? Kdo proti? Ugotavljam, da so predlogi sprejeti. Zdaj pa še glasujte o sklepu občinski svet občine Bohinj sprejema poročilo o delu policijske postaje Bled za leto 2014 za območje občine Bohinj. Kdo je za? A kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala lepa, gospod komandir, za izčrpno poročilo. Smo pri naslednji točki seznanitev s poročilom o poslovanju knjižnice Antona Tomaža Linharta Radovljica za leto 2014. Med nami pozdravljam direktorco Boženo Kolman Finžgar. In bi jo prosil, če poda obrazložitev. Dobar dan in lepo pozdravljeni še v mojem imenu in pa imenu knjižnice. Pred vami je poročilo o poslovanju knjižnice za preteklo leto, torej leto 2014, in sicer za področje knjižnic, ki delujejo na območju občine Bohinj. Procedura poročil v knjižnici je taka, da najprej pripravimo poročilo za celotno knjižnico za ministrstvo za kulturo, tako je, in ga pošljemo konec januarja. Potem pripravimo poročilo za IPES do konca februarja, na to poročilo za knjižnični svet, tisto je malo bolj obširno, in potem še za vse štiri občine so ustanoviteljice. Naše poročilo ali pa načelo, kako sestavljamo poročilo, je to tako, da probamo čim bolj kratko
jedrnato pripraviti poročilo. Vsi priloge so pa bolj obsežne, prav zaradi tega, da lahko katerokoli našo navedbo potem preverite, kajti včasih je kar težko verjeti, kaj vse naredimo, zlasti, če pogledate število aktivnosti za spodbujanje branja, tako prireditev kot ostalo, se je številka čez 300. Torej, rezultati, če lahko rečem najprej o poslovnem delu, rezultati so dobri, ali lahko rečem pričakovani, namreč pričakovani tudi iz tega vidika, da se je recimo izposoja v letu 2013 na slovenski ravni že znižala, pri nas se vsaj v Bohinju še ni, to se pravi izposoja na prebivalca raste, čeprav je bila ta rast samo 2%, ampak kljub temu se iznaša izposoja na prebivalca občine Bohinj 16,53 gradiva. Zlasti nas veseli, da je tukaj večja izposoja knjig in pa revij in časopisov, nekaj nižje je pri neknjižnem gradivu. Zdaj, glavni razlog je predvsem krčenje sredstev, to se pravi zniževanje tako državnega denarja v letu 2014 predvsem in s tem tudi manjši nakup. Če povem še nekatere bistvene podatke, nakup ali pa prirast se je zmanjšal za 11%. Namreč mi kar nekaj gradiva dobimo tudi kot dar, ampak ko načrtujemo finančna sredstva, seveda lahko načrtujemo samo nakup. Koliko knjig ali drugega gradiva bomo dobili v dar, tega seveda ne moremo načrtovati. V glavnem nakup se je, prirast se je zmanjšal zaradi sredstev. No, obisk prebivalcev v knjižnici je lep, 6,56. Obiskovalcev je bilo nekaj manj, ampak to je vedno tako, če je eno leto prej visok indeks rasti, potem je naslednjo leto uravnilovka ali pa se malce zmanjša, tako da to še ni velike zaskrbljenosti tudi zaradi tega, ker smo ugotovili, zakaj se zmanjšuje. In sicer obisk za 2,43% se je zmanjšal za uporabo računalnikov. Če so gospodinstva, šole in druge institucije bolje opremljene ali pa če je teh zadev več, potem je pri nas seveda obisk malce manjši. Same prireditve in aktivnosti so ostale več ali manj na enaki ravni. Lahko rečem, povečal se je za 1%, tako da to mi štejemo kar kot enako raven. Naj še rečem, da naša strateška usmeritev je še vedno spodbujanje branja. Prav zaradi tega smo ohranili vrsto aktivnosti, ki jih imamo za spodbujanje branja. Uvedli smo tudi kakšno novo, naj omenim samo poletavce. To je bila bralna akcija namenjena otrokom, ki uvajajo, usvajajo, utrjujejo bralne navade, torej od 7. do 12. leta starosti in je bila namenjena času med počitnicami. Ne? Slogan je bil 30 minut na dan od žene dolg čas stran. Udeležba je bila za prvo leto presenetljiva, 150 otrok se je udeležilo, tako da v letošnjem letu s tem nadaljujemo. Kaj naj še rečem? Kar se tiče še takih posebnosti, so recimo, malce smo bili zaprti zaradi žledu, nabavili smo nov fotokopirni stroj, ponosni smo pa tudi na sodelovanje z občino v obeležju prve svetovne vojne. Mi smo, ne vem, če veste, bom povedala zato, ker v septembra počnemo nekaj podobnega z drugo tematiko. Vsak september, temu pravimo domoznanski september, ta beseda domoznanstvo je taka čudna, v knjižničarskem jeziku pa to pomeni, da se ukvarjamo s stvarmi, ljudmi, dogodki, ki so se zgodili ali dogajajo na teritoriju, ki ga pokrivamo.
Taka prva pomembna akcija, ko smo zbirali pričevanja, fotografije, predmete in tako dalje, je bila 3 leta nazaj. Tovarne propadajo, spomini ostajajo. Potem smo lansko leto zbirali vse, kar se tiče prve svetovne vojne. Imeli smo tudi, skratka, v Bohinju nismo zbrali veliko, ker mali vojni muzej in zbirateljstvo tukaj poteka, ampak kljub temu nekaj smo, druge toliko več. In z eno izmed razstav fotografij Soške fronte bomo sodelovali v tem letu obeležja Soške fronte. No, septembra pa bomo odprli naslednjo razstavo, ki bo spet temeljila na zbiranju gradiva, upam, da vseh vas, tiče se pa različnih praznovanj v 20. stoletju, tako na osebni ravni, kot občinski, državni, podjetji in tako dalje, kajti taka praznovanja so običajno dobro fotografirana in se toplo priporočamo, da malce pogledate, kaj vse je skrito v predalih, podstrešjih, kaj vem ki, in na malce pomagate. Knjižnica ima to prednost, da preslikamo, prefotografiramo, skeniramo in vam vse vrnemo. Skratka, takoj, ko nam to uspe narediti, kajti naše glavno vodilo je, da vedenje o tem, kar obstaja. Skratka, kar se tiče poslovnega poročila, smo bili s svojim delom in rezultati zelo zadovoljni. Kar se tiče finančnega poročila ali pa financ, je pa zadeva taka, da so se nam prvič vsa sredstva, ki smo jih dobili, smo tudi namensko porabili. To se pravi za delovanje knjižnice. Se nam je pa prihodek zmanjšal za 5,94%. Zmanjšal se je tako občinski delež, sicer v manjši meri, predvsem pa se je zmanjšal delež Ministrstva za kulturo. Ministrstvo za kulturo je svoje sredstva zmanjšalo kar za 21,5%. In to ni bilo prvo zmanjšanje, tako da v teh časih krize je ministrstvo približno prepolovilo svoja sredstva za sofinanciranje knjižničnega gradiva. In to je recimo, tako čisto mimo grede, predlog knjižnič, zdaj, ko se bo uvajal tako imenovani kulturni evro, naprej, če se spomnite, nekoč je bil kulturni tolar, ko se zbirajo sredstva namensko za kulturo, smo knjižnice predlagala, da se ta evro uporabi tudi kot nadomestilo za znižanje sredstvo za gradivo. No, tudi sredstva knjižnice, ki jih dobimo z, predvsem z zamudninami, članarinami so se znižale, znižale so se zamudnine. Namreč, če je kriza, potem ljudje najprej pogledajo, kje lahko neboleče privrčujejo. Pa tudi knjižnica ima celo vrsto palet podaljševanj, kajti branje ne bi bilo užitek, ne? In vse ovire na tej poti niso zaželene, niti si jih mi ne želimo imeti. Toliko na kratko, zdaj pa z veseljem odgovarjam na vsa vaša vprašanja. Hvala. Hvala lepa. Pred razpravo bi prosil stališče Komisije za negospodarske dejavnosti. Komisija za negospodarske dejavnosti je na glavnem pohvalila poročilo in smo imeli kar nekaj razprave glede knjižnice in aktivnosti. Glavnem pa je sprejela sklep, da Komisija za negospodarske dejavnosti se je seznanila s poročilom o poslovanju knjižnice Antona Tomaža Linharta Radovljica za leto 2014. Hvala lepa, odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Medja, gospod Potočnik, gospod Arh. Gospod Franič, gospod Medja, prosim. Pozdravljeni. Jaz bi pohvalil vaše poročilo, vaše delo in pa predvsem prizadevanje za povečanje branja, predvsem za naše otroke. Ne? Moram reči, da je v tem času tablic, računalnikov in pametnih telefonov težko prepričati otroke, da berejo. Ne? In predvsem te akcije, ki jih imate, zbiranje žigov med letom, pa na koncu dodobi gorenka čokolado in pa ta polet na poletavci, to je sigurno en motiv ali pa edini motiv, da ga prepričaš, da bere. Ne.
Tako da to vse pohvala no, na tem področju. Se strinjam tudi z vašo trditvijo, da ne bi bilo branje užiteka. Ne? In pa moram reči, ko malo hecu, da za občinske svetnike pa za to, da beremo in da je to branje užitek pa skrbi občinska uprava in župan. Hvala. Hvala lepa. Gospa Potočnik. Lep pozdrav vsem skupaj še z moje strani. Tudi jaz se pridružujem Tomaževemu mnenju in bi rada pohvalila dobro pripravljeno poročilo. Dejansko so vsi podatki, ki jih nek bralec poročila potrebuje, so vsebovani v tem in se tudi dejansko številke ujemajo. Poleg tega bi pa rada pohvalila predvsem delo z mladimi, ki ga upravljate in vse programe, ki jih v knjižnici vodite. Te igrce, ki so ob sredah razne delavnice, otroci se jih zelo radi udeležujejo. In pa se mi zdi izredno pomembno za današnjo mladino, da se dviguje bralna kultura. Ker predvsem tudi kasneje, ko v službah delamo z mladimi, opažamo, da je funkcionalna pismenost problem in da besedni zaklad med mladimi je omejen na kratice in pa na sporazumevanje, ki so ga mladi vajeni preko SMS-ov. Tako da vse pohvale za vaše delo. Hvala. Hvala lepa, gospa Arh. Jaz sem se tudi sam zaradi tega hotla oglasiti, kar sem rekla, tukaj moram pa pohvaliti delo že na komisiji za negospodarstvo. Sem povedala, da sem izredno zadovoljna s tem, kar izvajate v knjižnici, tukaj nekih dejavnosti, tukaj nekih delavnic. Jaz skoraj ne verjamem, da je možen. No, se izmeram je možen še kaj izraven novega dodati, ampak mislim, da je tudi predvsem vaša zasluga in zaposlenih v knjižnic, da se je ta branje, ne, seveda povečalo. To. Hvala, gospod Franič. Hvala za besedo. Jaz bi pa samo tlele še opozoril za knjižnico v Stari Fužini. Smo zvedeli v bistvu do komisije za negospodarstvo, da je prišla inšpektorca že leta 2006 in je povedala, katere ukrepe je treba odpraviti, da je knjižnica lahko sploh odprta. Zdaj smo zvedeli, da vsi ti ukrepi niso bili upravljeni in če slučajno ta gospa pride jutr zopet na obisk, se bo ta knjižnica zaprla. In se mi zdi, da treba to problematiko nekako se rešiti, odločiti. Slišali smo, da načeloma prostori v Bohinki, ko je bil govor, ne ustrezajo za knjižnico, oziroma da sploh ni bilo še odgovora knjižnici strani TNP-ja. In bi prosil, da tlele občinska uprava nekako poskusi ta problem rešiti, oziroma na nadaljni seji to malo bolj dorečiti. Hvala. Boste odgovorili. Hvala za vprašanje, pobude, predvsem pa pohvale. Jaz sem vesela, da je z nami knjižničarka Metka Repinci iz knjižnice bohinjskih knjižnic, tako bom rekla, in bo lahko direkt šliši in prenesla še vsem ostalem, kaj ti brez zaposlenih resnično ne bi šlo. Kar se tiče akcij za otroke, se resnično trudimo in verjemite, da tista čokolada Gorenka, ki otroc pribere, prisluži, je neprimerno boljška ona, ki jo starši kupijo v trgovini. In zaključek te akcije v Bohinju bo raven 19. maja, to se pravi v torek, z eno igrico, tako zelo posodobljeno, trije prašički, kamor tudi vas vabimo, ker je tudi malce za odrasle in se boste veselo nasmejali. Da pa ne bote v veselju odraslih brali samo občinskega gradiva, imamo pa tudi mi akcije za odrasle, to je ta veselji knjižni svet. To se pravi, ko mi pripravimo res dobre knjige po knjižničnem izboru brez EPP-ja. Ta se je sicer zaključila in zaključna prireditev je 1. junija, ampak odločili smo se, da tudi starše, ki so zgled svojim otrokom, spodbudimo, da berajo poleti in tako začnemo z novo akcijo, to so bralni izzivi. Tako da vas vabam, taki pisano si, zabavni so, recimo, da preberete kakšno knjigo, ki ima v naslovu eno besedo, ampak je išla pred 20 leti, skratka malo na hec obrne na spodbujanje branja za odrasle. Prepričana sem, da so starši vzor in odrasli vzor in da če otroci vidijo, kako vi berete, potem je to že velik korak narejen naprej. Torej, dajmo skupaj. Kar se tiče Stare Fužine,
Res je, inšpektorca za knjižničarstvo je prišla leta 2006, napisala zapisnike, dobili smo jih v začetku leta 2007, ne boste verjeli, niti ena enota, pa jih imamo 11, no takrat smo jih imeli 13, ni odnesla brez pripomb. Pripombe so bile inšpektorce zelo, zelo različne, od tega, da nam je napokala gradbeno inšpektorco in smo mogli knjižnico v Begunjah zapreti zaradi nestabilnosti, do tega, da nam je napokala varstvo pri delu in smo morali narediti ograjo na eni strani, kjer je 9 stopnic. Posledica tega je, da se recimo dva človeka ne morata več srečati na tistih stopnicah, prej sta se lahko. Do elementarnih nesreč, da smo morali zamenjati eno plafonjero, ker je bil spodaj tapison in nevarnost požara, do seveda takih stvari, ki se jih ni dalo rešiti tisti trenutek. To so predvsem zadeve, ki se tičejo prostorskih ureditev. Imele veliko pripomb, recimo za Bohinjsko Bistrico, kjer se je zadeva seveda uredila. Velik del pripomb je imela tudi na staro Fužino, seveda ni dostopa za invalide, zadeva je v prvem nadstropju, ne ustreza, kvadratura nikakor ne, ni sedežev za čitalnico, premal gradiva, skratka vse tist, kar prostor kot sam pogojuje in ga zaradi prostorske stiske ni. Mi 2000 vsta čas nekako, ne, občina ni stala križem rok, to je treba vedeti. Pa ne, da jo zagovarjamo, ne, čeprav zelo dobro sodelujemo. 2005 je bila nova knjižnica v Srednji vasi, 2010 je bila nova knjižnica v Bohinjski Bistrci. In ko smo mi malce zdaj prav na osnovi pripomb ali pa predlogov pogledali izposojo za nekaj let nazaj, sicer je še takole, ampak kljub temu, recimo 2010 je bila izposoja 3248, 2011 1786, to se pravi del prebivalcev, kar je bilo pričakovano, je začel obiskovati knjižnico v Bohinjski Bistrci, kjer je, kot veste, ogromen knjig, kjer je odprta večkrat na teden, samo enkrat ni. In danes je tako, da če človek opravi kakšno stvar, opravi ponovadi malo več stvari naenkrat in knjižnica v Mercatorju je pravzaprav skoraj ideala. Nikoli nismo želeli prejudicirati usode neke knjižnice. Pričakovali se je, da bo upad v manjših knjižnicah, če odpreš večjo knjižnico. To je pričakovan rezultat. Nismo želeli s to knjižnico narediti ničesar vnaprej, da prejekli, ja, si jo bomo zaprli, jo bomo preselili. Mi pravimo že ves čas, da se moramo o tej knjižnici domeniti, kajti to na eni strani knjižnica, na drugi strani pa karkol se bomo pogovarjali so zraven stroški. Ko je prišel predlog TNP-ja, da si pogledamo njihove prostore, smo bili seveda takoj za, mislim, da je tukaj nekaj prisotnih, ki so bili zraven. Pogledali smo si prostore, povedali drug drugmu, kaj so pričakovanja, tudi TNP je imel vsake druga pričakovanja, kot je pa splošna knjižnica, pričakoval je, da bo neke vrste strokovna knjižnica tam, da bo knjižnica odprta, kadar bo TNP odprt, ne pa enkrat na teden 4 ure. Predvsem pa, ko nam je pokazal neke prostore, kamor ali pa prostorček, ki ga je namenil za knjižnico, ampak tam je ogromno poševnin. Nimamo mi kam dati nobene police, a ne? Tako da končen dogovor je bil s TNP-jem, da razmislijo in nam pošljajo kvadrature, karkol nam oni so nam pripravili ponuditi z urisanimi vrati, okni, načinom odpiranja, predvsem pa poševninam, da mi vidimo, aj tista zadeva je ali pa ni. No, minili smo se v nekem roku, mislim, da je bil dober mesec tist rok, tega nismo dobili. Vemo pa, da direktor, ki je bil takrat zraven, ga zdaj ni več. Skratka, zadeva je nekje obvisela
Je, nismo pa niti slišali recimo od predstavnikov stare Fužine, a so to njim zdi primerna lokacija. No, ampak niti nismo raziskovali v to smer, dokler ne dobimo od TNP-ja, a je njihov interes sploh še ali ga ni. A ne, ker pričakovanja so imeli pa čist drugačna, zlasti po prisotnosti knjižničarja in vsem ostalem, kar kol že je. Na odboru za negospodarstvo smo se potem tudi pogovarjali, kako rešiti kakšno takole zagato. In ena od teh zadev je bila recimo knjigobežnice. Ne vem, če ste ta izraz že slišali. No, knjigobežnice obstajajo v tujini, nekaj jih je tudi že v Sloveniji. To so neke večje ali manjše hiške za vrati, kamor se dajo knjige in se te knjige lahko vzamajo, prinesejo nazaj, noter položijo svoje. Skratka tako, da če obstaja neka potreba po branju, se to naredi. Mi imamo v Bohinju, poleg tega v Bohinju še ni, niti mi na nobenem teritoriju še nimamo, bomo pa postavili tako knjigobežnico testno zdaj v Begunjah na Begunjah. Zdaj, zakaj Begunje in ne Bohinj kot prva knjižnica, kot prvi teritorij? Zato, ker smo na Begunjah doma tri in bomo lahko vsak dan spremljali, kakšen je odnos, odziv in tako dalje. In popolnoma resno je naše razmišljanje, da če se bo to obneslo, najdemo lokacijo v stari Fužini. Če boste najdli prostor, če bomo dobili dovoljenje, a veste, kaj ga mora nekdo, kamarkoli mi to prišraubamo, postavimo, kaj jaz vem kaj, če bomo to dobili. A ne? Mogoče imate ta trenutek v mislih, da bojo vsi vse pobrali, pokradali in tako naprej. No, lahko vam rečem, da smo mi s takimi dilemami opravili 10 let nazaj, ko smo poslali knjige na počitnice. Ena od lokacij je bila takrat tudi Kemp Danica, zdaj je še hostel in dogovor je tudi s TNP-jem, da ko bojo tiste hiške odprli, grejo knjige tudi tja. Ne pokradajo vsega, nekaj jih gre, nekaj pustijo svojih, skratka, ljudje imajo po naših izkušnjah še zmeraj pozitiven odnos do gradiva. Toliko za enkrat. Odpira drugi krog prijav za razpravo. Gospod Zalokar, gospod Sodja, gospod Travan, še kdo? Gospod Zalokar. Ja, jaz bi samo zaradi teh, mislim, pohvalil bi del tega, ker se gospa skozi dobro prizadeva, mislim, vsi se prizadeva, ampak kar se gore pri Fužini tiče, ne, zdaj, bili so dogovori, niti jaz do zdaj ni noben takih pomislekov sprožil, jaz sem videl, da je pač križenca je Laufova, kakor je Laufova, vidi se, da je promet je padel, kar je tudi logično, da je padel. Samo mi zdaj v bistvu delamo gore en tak projekt se dela, ki je tudi namenjen občinske za izvedbo projekta. In mogoče bi se pa tudi v tem projektu že kaj vključilo, da se ta knjižnica tudi posodob, pa to pa ona. Zdaj, mislim, meni je čist, če je vaš interes, da dol greste na Triglavski park, me je popolnoma vse ena, ampak v benem je pa to še zmeram v centru not, pa mislim, da je bolj priročno in pač, če bomo zdaj že delali na temo, da se ta del, ta kompleten del uredi, bi bilo tudi smiselno, da se tako uredi, da bi bil tudi ta prostor, da bi pač tam zahtevam zadostval, sicer ne, da bi bil, kako ste rekli, dvigali za dvojčke take reči namo delali, ampak recimo kakšne take normalne zadeve, da bi bilo uredil, ne. Ja. Hvala lepa, gospod Počupan. Ja, jaz bi najprvo pohvalil delo knjižnice, bom rekel delo vodstva knjižnice in pa dela teh naših knjižničar, ki so tukaj v Bohinjski Bistrc, moram reči, da ljudi, ki hodijo v knjižnico, pa jih kar nekaj je, slišiš pohvale. Pridružujem se vsem tistim, ki so
dali pohvale, kar se tiče delavnic in pa tega. In mislim, da je kar super to zapeljano. Moram reči, da, si kar, da je človek prijetno presenečen, ko greš v knjižnico v Radolco na prireditev in pričakuješ, da boš recimo pač dobro slišal zadeve, ki jih pač imajo v knjižnici in tam vidiš, da imajo tam nastopa recimo otroci tudi z Bohinja. To moram reči, da marsikjer Bohinc ne gre na kakšno prireditev ven, ker si pač predstavlja se naše hni. Naš imajo tle knjižnico dol na graje. Pa moram reči, da smo v zmoti ali pa so v zmoti, tako da jaz bi povabil, čeprav tudi sam nisem šel velikrat, šel sem enkrat, zdaj moram reči, da sem bil super presenečen, pa super je, da znajo delati z otroci in priporočam. Zdaj pa jaz bom naredil reklamo, da za te vabila, ki jih mi dobivamo domov, kaj se dogaja v knjižnicah za otroke in pa v delavnicah, tu na Bistrce ali pa v Radolc, da jih lahko kar izkoristimo, da je zadeva super. Tako da, se pa pridružujem tistemu, starši bi mogli začeti brati, pravzaprav mi, no, tudi jaz sebe zraven štejem. Včasih sem fejs bral, zdaj je pa ta kišta, je pa zelo manj. Tako da, kar tako naprej. Gospod Travan. Hvala lepa. Okrog te knjižnice v Stari Fužini, ne, se mi zdi, da to, kar je Robi povedal kolegam, je res, ne, mi moramo ves čas iskati rešitev, ne. Sej ena, zdaj očitno ta TNP ne bo, smo se takrat zbrali, pogledali vsak imel neke svoje zahteve. In šlo in to, in zdaj bi sam še dopolnil kolega Zalokarja, mi res, ne, tam na krajevni pripravljamo neke idejne rešitve, tako da bi bilo veljalo vas povabiti na krajevno skupnost, a ne, Pavel? Ja. Na krajevno skupnost, pa se dogovorimo, pa se dogovorimo o tem, kakšni so ti proporci, neki normalni, ker dejstvo je, da je samo, da vsako leto upada, a ne, bi pa tudi z vaše strani, vi vedno podaljate, se ne vemo točno, ne, sredno vas smo obnovili, pa Bistrco smo, a ne, uredili, pa včasih malo zaslutam, ne, se ta Fužina bo pa sama po sebi kar mogoče malo umrla. Upam, da ne mislite tega in verjamem, da ne mislite tega, mi pa se bomo trudili, tudi župan, a ne, je zelo naklonjen temu, da bomo najdeli rešitev za Fužino in da tudi Fužnarska knjižnica zaživi v takšni ali pa drugačni obliki, a ne, sej, za to gre, ne, sej lahko pa tudi uplemenitimo kako drugače neko planinsko knjižnico ali pa kakorkoli že, a ne, da ni samo splošna, tako da vas bo kolega Zalokar povabil na krajevno skupnost, pa bomo videli, če se da v okviru tega projekta, ki ga delamo in teh nekih objektov, kaj pametnega pogruntati, ne, če pa ne, bomo pa naprej iskali, sej, knjige so še vedno tam in odprto je, ne, in dokler je odprto, je dobro, a ne, hvala. Hvala. Preden bomo odločali, bi jaz samo to rad rekel, pred leti, ko smo debatirali o tem, ali si Bistrca zasluži eno boljšo knjižnico, ne vem, poznate gotovo, v kakšnih razmerah je delala stara knjižnica in so bile polemike tudi na občinskem svetu, eni so bili za, drugi proti, potem so govorili o tem, da je preveč eminentna lokacija. Moje osebno mnenje je še danes, da knjižnica zasluži eminentno lokacijo in predvsem sem ponosen, da smo takrat to skupaj uspeli realizirati, da danes imamo sodobno knjižnico in seveda isto je pri želi za staro Fužino. Ne? Zdaj, to je res. Ne? Če se da vklopati v ta projekt, ki se pripravlja, potem je to zelo smiselno. Ne glede na to, da vemo, da sodobni mediji pač prinašajo drugačne pristope oziroma je branje knjig mogoče zaradi tega tudi malo hendikepirano, ampak vseeno mislim, da je bralna osveščenost ljudi tista osnova za to, da v prihodnosti pač dosežejo željene cilje. Sploh je to pomembno za otroke, tako da lahko rečem, da hvala vam, direktorca, tudi takrat za sodelovanje. In jaz sem res ponosen, da imamo sred Bohinjske Bistrice sodobno in pa dobro opremljeno s prijaznim osebjem, moram priznati, knjižnico. S tem smo zaključili razpravo. Jaz predlagam, da občinski svet sprejme sklep. Občinski svet občine Bohinj se seznanja s poročilom o poslovanju knjižnice Antona Tomaža Linharta Radovljica za leto 2014. Kdo je za? Ali kdo proti? Ugotavljam, da je sklep sprejet. Še enkrat hvala lepa direktorca za obrazložitev. Smo pri točki še 7, seznanitev s poročilom o poslovanju osnovnega zdravstva Gorenjske za leto 2014.
Med nami pozdravljam gospoda Jože Veternika, direktorja osnovnega zdravstva Gorenjske, pa bi ga prosil za obrazložitev. Hvala za besedo v mojem imenu. Lep pozdrav sem skupaj. Glede na to, da je pač Zavod osnovno zdravstvo Gorenjske, regijski zavod, ki pomeni, mi pokrivamo oziroma izvajamo zdravstveno varstvo na območju vseh gorenjskih občin, bi je svoje poročilo nekako razdelil na dela in sicer v prvem delu bi nekako mogoče nekaj bi se povedal o splošnih zadevah v zdravstvu lanskem letu in po zavodu OZG, potem bi se posredotočil na problematiko zdravstvenega doma Bohinj. Zdaj, kaj se zmovalo lansko leto? V zdravstvu moram reči, da smo v lanskem letu dosegli rekord in sicer v smislu, da smo imeli v zdravstvu v enem letu 4 ministre. To siguran je rekord, ki ne pomeni verjetno nič dobrega, namreč dejstvo je, da to pomeni, da je naš resor zahteven in da dejansko so v lanskem letu praktično na področju zakonodaje, na področju urejanja problematike zdravstva ni delali ničesar. Ker pač ni bilo ustreznega resorja oziroma ministra, ki bi se lotil resnosti situacije v zdravstvu. Druga stvar, ki bi lepo podaril, je težava, ki jo imamo, ki jo nam daje ta zloglasni ZUJF. Verjetno veste, da ZUJF zahteva dejansko izdajanje soglasij za vse zaposlene. Zavod OZG ima zaposlenih 800 ljudi, poleg tega še 150 pogodbenikov, in dejansko imamo dnevno migracijo v in iz zavoda in nam povzročate ZUJF velike težave, ker moramo dejansko dnevno praktično izdajati oziroma iskrat soglasja pri občinah, naših ustanoviteljicah in pri potem vseh zavoda, da lahko pač zaposlimo zunanje sodelavce, ker pomeni, to nam vzame res tudi časih 2-3 mesece, da uspemo domestiti in pridobiti nov kader, tako da pričakujemo ali upamo, da bo ta zloglasni ZUJF v 7 letu nekako ukinjen in da bi s tem lažje zadihali in izvajali politiko zaposlovanja, ki je po zdravstvu veste predvsej poreč problem. Potem bi še podalo močno začinnost v lanskem letu, je bilo prvo leto, ko v zdravstvu ni bilo varčevanja, oziroma moram reči tako, ni bilo dodatnih ukrepov varčevanja, ampak so se v bistvu podaljšali ukrepe varčevanja iz leta 2013 in 2012, tako da dejansko smo v lanskem letu poslovali po cenah leta 2013. Zdaj, kaj je bo značilno za osnovno zdravstvo Gorenjske v lanskem letu? V lanskem letu smo izvedli dve večje racionalizacije, sicer smo združili upravo OZG na eno lokacijo, s tem smo dejansko zmanjšali stroške uprave OZG-ja v Kranju in pa drugič na območju mestne občine Kranj smo združili oziroma ukinili dve enoti in iz dveh enot na eno enoto, tako da pomeni dejansko smo naredili en učinek sinergije. Kljub povečevanju v lanskem letu smo uspeli deloma tudi razširiti program OZG-ja in sicer smo ravno na območju Bleda uspeli razširiti program nujnih reševalnih prevozov. Vemo, da občina oziroma zdravstveno Bled izvaja te prevoze za območje Bohinja, Bleda, Radolice in pa Gori. Potem uspeli smo tudi razširiti program razvojne medicine za pol ekipe. Vemo, da območje recimo vaše sodi nekje pod območje Radolice, kjer imamo razvojno medicino. Potem uspeli smo razširiti število ambulant referenčnih, tudi v Bohinju smo uspeli v koncu leta 2014 dve te ambulanti zagotoviti in s tem omogočiti občanom občine Bohinj pač omogočiti dostop do teh storitev, kar pomeni sigurno neko dodatno vrednost, zlasti v smislu posvetovanja pacijenta oziroma občana z sestro, ki ima nekaj uro časa, a ne za pacijenta in s tem nekako obdela pacijenta v tem zlasti z vidika preventive. In pa uspeli smo tudi zagotoviti okrepene ambulante. Okrepena ambulanta, to je neka nova dejavnost, ki se v lanskem letu s 1. septembrom v Sloveniji nekako ustanovila. Gre za dodatno pomoč mladih zdravnikov
v oddaljenih ambulantah. OZG je uspel pridobiti 7 teh ambulant, med njimi tudi Bled in Bohinj, ki pomeni, smo mi dejansko s prvim prvim, recimo 2015, se je zapustila v Bohinju mlada zdravnica, ki dejansko je iz te kvote in ki pomaga, bom rekel, redno z posebnim zdravnikom, da je lažje izvajajo, bom rekel, zlasti pomoč in pa tudi ostale dejavnosti. Zdaj, kar se tiče samega poslovanja, smo bili zelo uspešni, imamo predvsej dober ostanek dohodka, tako da dejansko tukaj težava glede tega nimamo, je pa vse težava v Bohinju. Bohinj, vemo, da sodi pod okvir enote ZDB ZD Bohinj in bohinjski del enote Bled Bohinj dejansko je posloval z minusom, približno 3000 evrov. Zdaj, ta vzrok minusa, ki je edini v našem OZG-ju, je zlasti povezan z dejstvom, da je problematika, rekel, nestabilnega kadra v Bohinju, zlasti vezana na zdravnike, tista, ki zahteva od nas, da stalno iščemo zdravnike domestne, zunanje sodelavce, da pač zagotovimo zdravstveno varstvo v Bohinju. In to je glavni vzrok, da Bohinj nekako ne more priti iz te negativne situacije, ker dejansko vemo, da zdravstveni dom Bohinj bi moral imeti 3 zdravnike splošne medicine. V lanskem letu smo imeli 2, pri čemer je ena dejansko bila večino tega časa na prišlem dopustu. Druga zdravnica vodja je pa v koncem leta odšla od nas, tako da smo ostali v bistvu brez skoraj zdravnika. In dejansko smo naredili velike napore, da smo uspeli zagotoviti zdravstveno varstvo v Bohinju. V lanskem letu, poleg teh 2 težav, smo imeli tudi še manjše težave z zobozdravstvom, kjer je pač bilo odsotnost zobozdravnice, pa smo nadomestili z drugo zobozdravnico. Tako da situacija dejansko v lanskem letu je bila kar pestra in smo res vložili maksimalne napore, da smo uspeli zagotoviti in ohraniti vsi zdravstveno varstvo za vaše občane. Kar se tiče mogoče leta 2015, mi smo v lanskem letu, glede na to situacijo kadrovsko, pristopili pač k nekak iskanju možnih rešitev in v letu in z letom 2015 moram reči, da se je situacija nekoliko zboljšala. Sicer dejansko ta trenutek v zdravstvenem domu Bohinj ni zdravnika, ki bi lahko registriral paciente, ker dejansko edina zdravnica, ki bi lahko registrirala paciente, je na prišlem dopustu. Vrne se nekaj v poletnem času. Drugo dejstvo pa je dejansko, da bomo mi v ta moment v Bohinju 4 do 5 zdravnikov, ki nekako, stalno zagotavljajo, vse zdravstvene storitve. Vrejte ve se, da smo uspeli zadobiti zdravnika iz Zagreba, ki sicer je starejši gospod, vendar mislim, da je zelo ustrezno se vživel v okolje, dejansko ima licenco in dejansko dela suverenjo samostojno, brez mentorstva. In je tudi edini zdravnik, ki je nekako lahko mentor mladim zdravnikom. Imamo zaposlena 2 mlada specializanta, ki prihajata iz Bleda. Imamo zdravnico iz te ukrepene ambulante in pa še, že nekaj časa aktivnega doktor Mehleta, ki prihaja iz Celovca. Tako da dejansko situacija je kritična. Mi računamo, da se bo stanje v tem letu izboljšalo z jeseni, ko se nekako vrne iz prilike dopusta s predstavljicami z našim medicine. Računamo pa v Bohinju konc koncev, v občini Bohinj, živita 2 specializantke družinske medicine, ki ne bi po naših vedenju končali v tem letu, ali pa malo po drugem, malo v letu 2016. In računamo, da bi z neko podporo, tudi mogoče občine Bohinj, jih nekako pripričali, da ostane to Bohinju in s temi da so zagotovili potem boljšo perspektivo zdravstvenemu varstvu na tem območju. Toliko za uvod.
Hvala lepa. Stališče Komisije za negospodarske dejavnosti. Komisija za negospodarske dejavnosti se je seznanila s tem poročilom. Seveda so imeli člani kar nekaj vprašanj in kar vas ni bilo prisotnih, so se nekako odločili, da zdaj na kratko povzamem, pa da boste lahko zdaj odgovorili. V glavnem člani so pač nekako seznanjeni s tem stanjem, s katerim nismo prav zadovoljni in sprašuje, zakaj se vendarle nič ne premakne, da ostajamo brez stalnih zdravnikov, problem pediatra in en konkretni problem je bil tudi to, da pediatra ni, se na poti k otroka, k temu splošnemu zdravniku, splošen zdravnik prav, da ima prevelik dela, da ne čakati. Skratka, člani komisije so opozarjali na in spraševali, zakaj je tako alarmantno stanje v Bohinju in kako bi se rešil. Zato smo tudi sprejeli sklep, da se opravimo kot komisija za negospodarske dejavnosti neko večjo razpravo, ker na vse zadnje smo za to tudi odgovorni in smo sprejeli sklep, da se komisija za negospodarske dejavnosti ponovno sestavi v drugi polovici meseca maja in kot edino točko dnevnega reda obravnava problematiko zdravstva v Bohinju. Na to komisijo, ki bo koordinatorka sestanka, bo gospa Lapajnetova, bomo povabili tudi vas, potem vodjo zdravstvenega doma Bohinj dr. Mileno Tolar Vrečko, gospo Ravnikovo ter pa tudi OE zdravstvenega doma Bled Bohinj dr. Leopolda Zunika. Tako da je tako stanje glede komisije. Sicer smo se pa seznanili z poročilom. Hvala lepa. A boste odgovoril? Ja, če lahko pojasnim, oziroma odgovorim na to vprašanje, vaše dejstvo je moče glede pediatrije. Mislim, da tukaj mnenje ni pravilno, ker konc konca, oziroma moram povedati, pediatrija v Bohinju je. Pediatrija v Bohinju je redno, trikrat tedensko, toliko kot je priznan po normativu. A ne, dejansko bohinjski območje je na velikost obseh otrok, pripadajo tri, mislim, 0,6 ambulantov, pomeni tri tedenske ambulante in dejansko dr. Tolarjeva že vemo vrsto let je v Bohinju, tako da problem pediatra ne obstaja. Ja, ja, a ne, tako da to dejansko tukaj ni stvar, da rekel, pravilna, ne. Kar se tiče splošne družinske medicine je pa, kot sem povedal, mi imamo permanentno 365 dni v letu odprt razpis, javni razpis za iskanje zdravnika družinske medicine. Žal prijav primernih, ki bi bili primerni za delo ambulanti, ni. Moram povedati, javljajo vse določeni zdravniki iz Bolgarije, iz Slovaške, iz Srbije, iz Makedonije, ne govorijo slovensko, so mladi, nekateri starejši. Mi smo imeli, če se spomnite, vajetem pred temi leti slabe izkušnje z zdravnikom iz Srbije, ki smo ga potem nekako odpustili. Tako da zaradi tega dejansko niti se ne spuščamo v resnost teh ponudb, ampak dejansko, kot sem prepovedal, mi računamo, da boste ti mladi specializantki, ki živite na območju občine Bohinj, tiste dve, ki bi v perspektivi v letu 16 ostali tukaj, se zaposlili pri nas in dejansko izvajali svojo dejavnost v zdravstvenem domu Bohinj. In s tem bi dejansko lahko v celoti rešili problem zdravstvenega varstva družinske medicine. Jaz bi samo k temu dodal še to, da smo opravili razgovor z tremi praktikantkami, tri so bile. Ena se je pač odločila, da za nobeno ceno ne v Bohinj, ker ne želi delati v svojem kraju. Dve pa sta na razpolago. Za eno smo tudi iskali možnost bivanja, prostora, tako da se zdaj odvije tam, ali bojo kupili hišo ali ne bojo, to sicer ne vem, da zagotovimo pogoje za to, da se vrnejo nazaj in pa da s tem dosežemo to, da bomo imeli malo bolj dolgoročno rešen problem, ker ta stvar je res težavna, da se družinski zdravniki menjajo. Poleg tega je težko sploh si zagotoviti svojega družinskega zdravnika, ker se skupaj smenjajo in
smo upravili razgovor in jaz upam, da se boste te dve vrnili nazaj v Bohinj, ko boste sečela, seveda končali specializacijo. Ne. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospar, počas, Jerca, Tomaš, Franič. Gospar. Hvala za besedo. Poleg tega, kar smo zdaj le naštevali, so na vidiku pa še ene težave, ne, ki se nam obetajo v kratkem, ker v Ljubljani nam pripravljajo nek sistem teh urgentnih služb, pa vam bom potem zastavila še na koncu na vprašanje, pa se mi zdi fajn, da tudi vsi bohinci in svetniki slišimo, kaj predvidevajo za Bohinj. To pomeni tudi, da nam očitno želijo ukiniti dežurno službo v Bohinju s tem novim sistemom. Mislim, da ta služba tukaj v Bohinju mora ostati. Kaj se bo zgodil, če se recimo to ukine, mi imamo pa Bohinj Pohinj poln in sicer v času turistične sezone, a ne, ko je ogromno ljudi. In sicer, ne vem, mi kot občinski svetniki bi morali po mojem sprejeti tudi nek sklep, da se s temi predlogi, ki jih imajo v Ljubljani, ne strinjamo oziroma jim nasprotujemo in ne smemo čakati. Ne, ne da sam župan hod v Ljubljano na te sestanke, pač pa mora imeti podporo tako občinskega sveta in vseh bohincev. Ne. Tukaj bi jaz pozvala, da se pripravi kakšno akcijo, ne vem, kakšno peticijo, ne vem, ali proteste, ali kaj nekaj je treba narediti, preden se bo to v Ljubljan potem kar požegnal, potem bomo pa jokali, stokali, ko bo vse prepazano. Ne. Tako da me zanima, no, kaj v Ljubljani predvidevajo za Bohinj s tem novim sistemom. To me prosim. Ja, hvala lepa, bom pojasnil. Zdaj, ta sva bo moče madaž trajala, ker zdaj je kompleksna, široka, ne, in zahteva moče madaši odgovor. Zdaj, preden bi povedal, kaj predvideva nov osnutek pravilnika o NMP, bi moče povedal, kaj imamo sedaj. Zato, da vidimo potem, kakšna dejansko je primerjava med tem, kaj je sedaj in pa kaj nas nekako ta pravilnik daje. Za uvod bi moče povedal, to bi sporavljen danes imel sestanek župana Zgornje Gorenjske, je bil tudi gospod Kamar, na sestanku smo se dogovorili, da se poleg pripomb, ki jih bo dal OZG za celo Gorenjsko, tudi župani Zgornje Gorenjske podpišajo pod neko peticijo oziroma neko zahtevo, da se na območju zlasti občin Bohinj, Gorje, Bled, Radovljica ohrani sedanje stanje oziroma svoj izboljša. Tako da tukaj bomo skupaj z občani, z županjem teh sedmih občin šli v sedem postopek priprave pripomb. Zdaj, kakšna bo uspešnost, težko rečem, vendar pa verjeten, ukoliko seveda bi stvar ostala dokaj za nekaj zdaj v tem priliku, potem sigurno verjeten sledijo tudi drugi ukrepi strani občin. Zdaj, kaj nas čaka? Moram povedati, da če govorim samo na območju teh štirih občin, trenutno je dežurna služba zagotovljena v Bledu, na Bledu vsak dan po noči in vse vikende, praznike, nedelje, 24 ur. Hkrati je tudi dežurna služba zagotovljena v Radovljici, enako kot na Bledu. Poleg tega pa imamo še v Bohinju dežurno službo sobot, nedelje, praznike, 12 ur. Ta se financira tretjino iz sredstev proračuna občine Bohinj, dve tretjini pa iz sredstev OZG-ja. Poleg tega imamo zagotovljeno reševalno vozilo, dve reševalne vozili na Bledu, ki pač pokrivata območje teh štirih občin. Nov pravilnik v tem osnutku dejansko ukinja celotno dežurno službo na Bledu. V Radovljici ukinja dežurno službo v celoti, razen samo sobotne dele praznike je 8 ur, to pomeni, da je edini zdravnik dežurni za celo območje štirih občin v Radovljici 8 ur za vikende, ostalo ga ni. Hkrati pa pravilnik uvaja na Bledu reševalno vozilo 24 ur brez zdravnika z dvema zdravstvenima tehnikoma, ki ne bi izvajala nujne prevoze na klic 112 za območje občine Gorje, Bled in Radovljica. Hkrati pa Bohinju pravilnik prinaša reševalno vozilo
preko dneva 12 ur v sestavi dveh zdravstvenih tehnikov. To je rekel, novost, ki jo nekak pravilnik prenaša. Zdaj, celotno območje Zgornje Gorenjske ne bi strokovno sodilo pod urgentni center SB Jesenice, kjer so v sestavi so dva zdravnika, oziroma dve kompletni reševalni urgentni ekipi. In ta urgentni center Jesenice ne bi pristo pokrival območje Zgornje Gorenjske, plus ta dodatek, kot sem prej podatel, recimo Radovljici, državna služba, skratka, območje Bleda, Bohinja, Radovljice gore je dejansko kritično oziroma nesprejemljivo, ne glede na to, da je pač poleg tega, da je turizem, tudi glede območja, glede samega velikosti območja, tako da naša zahteva, danes sprejeta na stanku županov, je, da se predlaga oziroma zahteva, da se na Bledu umesti dodatni urgentni center, kjer bo zagotovljena 24 ur na prisotnost zdravnika in se tudi dejansko ohranja, da je dežurna služba v Radovljici. To bo zahteva strani OZG-ja podprta in tudi strani župana vseh teh sedmih občin. Gospa Gašperin. Pa mislim, jaz se ne strinjam s komisijo, ki je ugotovila, da je tako porazen stanje pri nas. Mislim, da so to zdravniki, ki so zdaj kar v redu, da je tudi včasih dobro, da se malo zamenjajo, posebno ta zdravnik z Zagreba, ker jaz sem zdaj v enem letu bila zelo veliko pri zdravniku, pa mislim, da je ta stan, mislim, kar v redu, mislim, da ni to grozno, kot kar se pripoveduje, da je. Posebno ta, res ta se zelo zavzame za ljudi, tudi drug pravi, da ta ga še nismo imeli v Bohinju, kot je zdaj ta zdravnik iz Zagreba. Tako da mislim, da ni to grozno, pa tudi ta mlade, kot je Gašperin, pa te, da so zelo dobri zdravniki in da tudi veliko stvari še sami tako naredijo, kaj izpunktirajo ali karkoli, da imamo zelo, mislim, da je zdaj kar dobro, da ni tako slabo, kot se prepoduje. No? To sem tudi rekla. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Medja. Hvala. Dobar dan, jaz imam pa eno vprašanje tle iz razložitve, berem. No, že sami ste povedali, da je v zdravstvenem domu Bohinj bila izguba edina v vseh zdravstvenih domovih. Hkrati pa ugotavljate, da približno 30 tisoč, kot je tudi izguba, izgubljamo na račun glavarine. Zdaj jaz to razumem tako, no, ker tudi sami opisujete, da na samem Gorenjskem je 99% prebivalstva opredeljenega za stalnega zdravnika, v Bohinju pa samo 80 in na račun tega, da izgubljamo. Zdaj me pa samo zanima, a ima to kakšne posledice za sam zdravstveni dom? No, najbrž teh 80%, 20% niso neopredeljeni, ampak so na Bledu najbrž, ne, vsak poznam par takih primerov, se pravi, tam dobivate glavarino. Zanima me pa, ima to slabo stanje, da ljudje izbirajo zdravnika zunaj, kakšne posledice za sam zdravstveni dom Bohinj. Naprimer, na področju investicij vidimo, da ima v zdravstvenem dom Bohinj najmanj investicij v tem lanskem letu, ali pa na področju kadra, recimo samih sester, pa to je zaradi tega manj sester, ki je podobno, ki sam to spremljamo. Ne, tukaj je za to. Dejansko način financiranja splošne družinske bilance je sestavljen iz 50% glavarine, 50% storitev. Se pravi, in glede na to, da pač glavarina ni dovolj velika, pomeni dejansko, da zdravstveni dom Bohin, a pa kjerko zdravstveni dom v Sloveniji, a pa koncesionar izgublja del denarja iz naslova glavarine. Zakaj v Bohinju tega ni? To je problem, ali posledica tega dejstva dejansko, da v Bohinju nimamo stalnih zdravnikov. In dejansko se občani niti ne morajo registrirati, k stalnemu zdravniku, ker je migracija tako velika. Recimo, to je problem. In ko bomo mi enkrat imeli v Bohinju stalne tri zdravnike, potem bo ta sva odpravljena, ker se bodo siguran Bohinjci lahko registrirali in bo ta procent boljši. Zaradi tega pa gre samo za finančni učinek, pač zguba je zaradi tega, to pa ne pomeni, bom rekel, manjšega kadra v smislu sestra, ko ste vprašali, tako da z tega vidika ni hendikepa. Gospod Franič. Hvala, lep pozdrav gospodu direktorju. Jaz sem pa v bistvu bom kar nadaljeval, kot je gospod kolega tlele predlagal. Imam pa vprašanje, kar se tiče investicij.
V Bohinju je bila realizacija samo 57% glede na že tako majhno številko, me pa zanima, kje je posledica te, zakaj je do tega prišlo, ker do, na celotni Gorenjski pa je realizacija 77%. Ali je zaradi glavarine, ki je zgolj na 30 000 evrov, ali zakaj? Ker na komisiji je bil rečen od člana, ki je tudi svet zavoda, da ne bi bila zelo slaba opremljenost našega zdravstvenega doma. Jaz nisem jih tle ekspert, zato bi poprašal, zakaj je bila taka mehna realizacija do tega. Hvala. Ja, mislim, da se jaz moram s tem, da je opremljeno slaba, mislim, da zdravstveni dom Bohinje je eden boljših, novejši, primeren, oziroma zelo dobro opremljen zdravstveni dom. Je pa res, zdravstveni dom Bohinje v lanskem letu imel plan glede investicij 50 415 evrov, realiziral je od tega polovico, dejansko niso bile realizirane dva nakupa opreme, zdaj jaz ne vem, neka oprema, neka aparat, skratka, povem je temu dejansko, da plan, ki je bil postavljen dosti visoko, ni bil realiziran, zdaj zakaj pa težko rečem, ker spravim, ker to, ker poznam operativno problema, ne. Dejstvo pa je, ne, da sam položaj finančen deloma že vpliva, ne, na to, da se pač lahko manj investira, vendar mislim pa, da dejansko Bohinj opremljen dost sodobno, dost primerno. Problem, ki ga bomo mogli rešiti, a ne, recimo v Bohinju, je dejansko ta, da okolikor bi končno mogoče v letu 16 prišli do teh zdravnikov splošne medicine, bi dejansko morali v prvem nastopju narediti tretjo ambulanto, kjer imamo tudi samo dve ambulante splošne, a ne, in potem bi da bili tri, in s tem potem dejansko vsak zdravnik lahko imel svojo ambulanto in s tem bi omogočil, rekel, sodobno strokovno delo. Drugač pa mislim, da je oprema dost dobra in ne potrebuje nekih dodatnih investicij. Hvala. Drugi krog prijav za razpravo. Gospa Ogrin. Jaz bi sam rada to obrazložila, da komisija ni kritizirala dela, ampak je se zaveda odgovornosti, da, oziroma problema, da nimamo stalnih zdravnikov, ne da so zdaj slabi in da je ta problem potrebno rešiti, tudi če ga gospod direktor nakazuje, ampak problem še ni rešen in se moramo do tega ravnati odgovorno. Rada bi pa samo to še vprašala, kako je z obozdravstvenim temu dežurstvom na področju Gorenjske, a je še vedno samo čez vikende v Ljubljani, ali kako je s temu, če lahko? Kar se tiče obozdravstvene dežurne službe, imamo na Gorenjskem že, mislim, da je tretje leto organizirano centralno dežurno službo v Kranju za območje cele Gorenjske. Deluje vse sobote, dele, praznike, mislim, da je 6 ur. S tem smo zaključili razpravo. Predlagam, da odločate o predlaganem sklepu, ki se glasi. Občinski svet občine Bohinj se seznanja s poročilom o poslovanju osnovnega zdravstva Gorenjske za leto 2014. Kdo je za, a kdo proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala gospodu direktorju za pojasnila. Svetnice in svetniki, predlagam, da nadaljujemo 6. redno sejo. Smo pri točki seznanitev s poročilom o poslovanju osnovne šole dr. Janeza Mencengerja Bohinjska Bistrica za leto 2014. Med nami pozdravljam ravnateljico Mojco Rozman in bi kar prosil, če lahko poda obrazložitev. Izvolite. Vsem skupaj prav lep pozdrav, tudi v mojem imenu. Predstavljamo vam poslovno poročilo, ki je sestavljeno iz dveh delov, splošnega in tega računovodskega dela. Malce nehvaležna vloga je v tem času, ko se zaključuje že drugo šolsko leto, podajati poročilo za preteklo šolsko leto. Vedno poudarim to, da se poslovno poročilo nekako razlikuje v tem, da šolsko leto poteka v dveh različnih koledarskih letih, poslovno poročilo pa je narejeno za celo koledarsko leto. Kljub temu bi želela izpostaviti nekaj stvari, ki so se zgodile v letu, šolskem letu 2013-14 in sicer v našem zavodu, ki vključuje vrtec in šolo. Na začetku šolskega leta 2013-14 smo imeli na matični šoli 17 oddelkov s 335 učenci
in 2,68 oddelkov podaljšanega bivanja ter jutranjega varstva. Na podružnici v Srednji vasi so bili 4 oddelki s 56 učenci in oddelek jutranjega varstva ter 1,46 in to je bil tudi oddelek podaljšanega bivanja. V vrtcu smo imeli 10 oddelkov, na začetku šolskega leta je bilo vpisanih 182 otrok. Osnovno šolo je uspešno zaključilo 47 devetošolcev, od teh devetošolcev je bilo 14 takih, ki so dobili priznanje za izredno uspešno delo v vseh 9 letih šolanja. Realizacija pouka za to šolsko leto je bila 100%. Izvajali smo seveda redni pouk po letnem delovnem načrtu. Zraven smo izvajali 20 izbirnih predmetov za 7., 8. in 9. razrede. Poleg seveda rednega programa pa smo organizirali tudi nekaj nadstandardnih dejavnosti. Sama šola organizira 4 šole v naravi v 2., 6., 8. in 4. razredu. 3 od teh so v domeni organizacije in izvajanja naših učiteljev, naših strokovnih delavcev, skupaj seveda s povezovanjem z lokalnimi društvi in drugimi posamezniki. V 4. razredu pa imamo šolo v naravi, ki jo izvajamo v centru obšolskih in šolskih dejavnosti. Organizirali smo tudi kar nekaj tečajev. S plavalnim tečajem začnemo že v vrtcu. Nadaljujemo v 1. razredu osnovne šole, potem je plavalni tečaj, ki je obvezen v 3. razredu, potem imamo tu smučarski tečaj v 1. razredu, usposabljanje za vožnjo s kolesom v 5. razredu, alpsko smučanje sem že omenila in pa plesni tečaj za 7., 8. in 9. razred. Nadstandardni program v vrtcu, ki ga financira občina, pa so ure pravljica ali ponoven se imenujejo Cicibanove urice. Kar nekaj tekmovanj se odvija čez celo šolsko leto, na katerih sodelujejo tudi naši učenci. Okrog 20 takih različnih tekmovanj je bilo v tem letu šolskem 13-14. Tekmovanja potekajo v večini na različnih ravneh, začnejo se na šolski ravni, kjer pridobijo učenci z uspehom bronasto priznanje, nadaljujejo se na regijski ravni s srebrnimi priznanji in tista najtežja, najprestižnejša so državna tekmovanja, kjer učenci dosežejo zlata priznanja. Bronastih je zelo veliko, tako da teh ne bom omenjala, so pa v tem šolskem letu naši učenci dosegli 28 srebrnih priznanj z področja slovenskega jezika, angleščine, nemščine, matematike, kemije, geografije, vesela šola, atletika, smučarski skoki in biatlon. Tiste najprestižnejših priznanj zlatih je bilo 12 in sicer z področja angleščine, geografije, potem je tu področje turizmu pomagala lastna glava, kulinarika, tekmovanje, kuhna pa to, z področja tehnike in tehnologije in tudi seveda športnega področja. V celotnem šolskem letu smo v vrtcu in v šoli organizirali in izvedli 12 javnih prireditev, vrtec preizvede 2 in ti 2 sta toliko bolj odmevni. Te prireditve so izvedene v počastitev praznikov, državnih, občinskih in pa seveda tudi ob drugih priložnostih, ko povabimo starše in vse zainteresirane, da se udeležijo in prisostvujejo takim prireditvam. Ena od najprestižnejših in najbolj odmevnih prireditev je seveda tudi v konc sveta so pravljice doma, omenjam je tudi zaradi tega, ker smo tik pred izvedbo že 6. te prireditve in seveda ob tej priložnosti tudi vsi lepo povabljeni na njo. Izvedeno je bilo tudi 11 programov, preventivnih programov, ti so predvsem v načrtu za učence od 5. do 9. razreda. To je področje različnih zasvojenosti, učnih navad, zdravega načina življenja, varne rabe interneta in tako naprej, tako da ta pestrost teh programov je kar precejšna. Tudi projekte, kar precejšno število projektov je bilo izvedenih v vrtcu 7, v šoli 10. Spet naj omenim festival Cvetja, na katerem sodelujemo res aktivno tako vrtec kot šola. Potem pa je tu še kar precej takih projektov, ki so tudi v okviru mednarodnega sodelovanja.
in v tem šolskem letu je to bil projekt Miru, ko so naši učenci v okviru novinarskega krožka oziroma novinarskega izbirnega predmeta obiskali Normandijo in se tam udeležili obletnice začetka konca druge svetovne vojne. Seveda pa pri vseh teh naših dejavnostih tudi zelo tesno sodelujemo z vsem našim okoljem. Kadri, ki so pri zaposlovanju kadrov, če se zdaj usmerim na te stvari, prepričana sem, da ste vsi natančno prebrali poročilo, kjer je marsikaj tega že navedenega, ne bi se želela precej ponavljati. Rada bi pa omenila tudi to, da pri organizaciji in načrtovanju našega dela, tako kot ste že oba moja predhodnika, gospa Božena Finžgar-Kolman in gospod Veternik omenila zakon o uravnoteženju javnih financ, tudi ta vpliva v precejšnji meri na naše delo in na organizacijo tega dela in seveda posledično nekoliko zmanjšuje tudi pogoje za tisto najbolj optimalno strokovno delo. Trudimo se, da poskušamo organizirati delo tako, da sama stroka ne trpi preveč in da je delo najbolj optimalno v teh danih razmerah. Kar se tiče financ in finančnega dela, bi se ustavila mogoče pri investicijah, nakupu opreme in vzdrževanju. Vsi veste, da je preteklo leto našo šolo predvsem zaznamovala energetska obnova, prvi del energetske obnove. Zelo smo veseli, da se je to izvedlo. Zdaj smo tik pred začetkom še drugega dela, ko se bo izoliralo še pod strešje. Šola je s tem ne pridobila samo prijaznejšo in res lepo podobo, ampak tudi seveda precej bolj varčno in prijazno okolje. Mislim, da bomo lahko že letos lahko z gotovostjo trdim, da smo veliko prevrčevali na ta račun, v prihodnjem letu pa bo verjeten to bolj možno pokazati tudi v številkah. V preteklem letu smo kupili tudi šolski kombi, ki je namenjen za prevoze otrok iz vasi, kjer ni organiziranega javnega prevoza. Kombi je bil dotrajan, veste, da je potrebno poskrbeti za varno vožnjo, da ne prihaja do kakšnih nevarnosti, v katere bi bile lahko deleženi učenci in otroci. Moram reči, da smo pri tem nakupu pomagali izdatno, prispevali zraven tudi svojimi privrčevanimi sredstvi, ki so se nabrali iz preteklih let, predvsem iz tržne dejavnosti, v veliki meri pa je ta nakup podprla tudi občina Bohinj. Imeli smo seveda nekaj takih nujnih popravil in opravil, ki so potrebna za nemoteno delovanje, tako v vrtcu kot na matični šoli in v podružnici, seveda pa je bilo vse podrejeno te energetski obnovi. Poleg tega smo seveda, naj omenim še to, tudi usposobili in načrtno začeli menjati razsvetljavo po stavbah, tako da bomo poskušali tudi na tem področju nekaj privrčevati. V preteklem letu smo prav iz naslova tržne dejavnosti, to je iz oddajanja šolskih in vrtčevskih prostorov ter kuhinje. Imamo nekaj presežkov odhodkov nad prihodki in to je 8670 evrov. Tudi zato že načrtujemo in pridobivamo potrebne predračune in na podlagi, da teh načrtujemo, kaj bomo s tem presežkom naredili. Je pa veliko stvari, marsikaj se je pokazalo zdaj pri energetski obnovi, da bo potrebno še postoriti za enoten videz, za kakršnakoli popravila, še tudi vhod, če ni dograjen in urejen v skladu z to novo energetsko sanacijo. Tako da bo verjeten marsikaj od tega šlo, seveda gre pa denar tudi za nadstandard otrok, tu se pa tudi zdaj trudimo okrog tega, da bi v telovadnici izboljšali razmere tudi s postavitvijo kakšnih novih rekvizitov. Trenutno zbiramo informacije o koliko stane recimo plezalna stena in tako naprej, da bomo poskušali te stvari dopolniti, da bojo tudi naši učenci imeli kaj od tega.
Delamo veliko stvari, naša osnovna dejavnost je vzgoja in izobraževanje, zraven delamo še toliko stvari, da se včasih sprašujemo, zakaj pravzaprav smo v šoli in v vrtcu. Radi sodelujemo, radi se pokažemo z marsikakšno stvarjo. Mislim, da naši učenci resnično dobro zastopajo našo šolo, kamorkoli gredo, požanejo pohvale in mislim, da ima naša šola velik ugled ne samo v Bohinju, tudi izven Bohinja in jaz lahko rečem v imenu cele šole, predvsem to, da učenci toliko stvari počnejo in da so uspešni, je predvsem zasluga dobrega ustvarjalnega in delovnega kolektiva, tako strokovnih delavcev kot tehnično-administrativnega kadra in mislim, da smo vsi lahko upravičeno ponosni na dosežke naših učencev. Tako, hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, stališče Komisije za negospodarske dejavnosti. Komisija je razpravljala na podlagi razprave, sprejela sklep, da Komisija za negospodarske dejavnosti se je seznanila s poročilom o poslovanju osnovne šole dr. Janeza Mencigerja Bohinjska Bistrica za leto 2014 in ga predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Hvala lepa. Preden odprem razpravo, bi povedal, da me sila moti, glede na to, da gre za poročilo o poslovanju, da zadeve ni obravnaval nadzorni odbor. Tako da zdaj ne vem, zakaj ne, ampak bi jo mogel, mogoče ravnateljica. Lahko jaz pojasnim. Že vse je tlele zgodil popolnoma komunikacijski šum, tako da jaz nisem bila prisotna na tej seji, ker po spletu okoliščin nisem dobila vabila in zato tudi točka ni bila obravnavana. Mi smo bili z nadzornim odborom v navezi, smo se pogovorili jutri, tako imamo sestanek v šoli glede nadzora šole in tudi dogovorjen smo, da se udeležim naslednjega njihovega sestanka, tako da bo tudi nadzorni svet seznanjen s poslovnim poročilom. Prosim. Glede na to, da nadzorni odbor tega ni obravnaval, potem tudi mi ne moramo sklepa nobenega sprejeta. Ne? Mi lahko zdaj razpravo opravimo, ali zdaj to točko preložimo, prestavimo, ali pa razpravo opravimo in potem, ker jaz mislim, da občinski svet mora biti seznanjen s tem, kaj nadzorni odbor misli. Ne? To sicer sem še gledal poslovnik, nikjer ne piše, a ne? Ja, ampak je pa običajno, ker je to del demokratične politične kulture, a ne? Zato pa imamo nadzorni odbor, a ne? In jaz si ne upam roke dvigovati. Ne, to upravo razpravo najprej nadzorni odbor in se potem mi upravimo razpravo, lahko pa že danes razpravo. Upravimo pa potem še kasneje. Jaz sem predlagam to, no, ker je to pač del nekega standarda, ki smo ga osvojili in zato tudi v poslovniku tega ni, ker je to logično in samo umevno. Malo čudno bo, da zdaj upravimo razpravo, na koncu namo sprejeli, ker mu potem mogel tako še enkrat. Ja, potem pa predstavimo točko do drugo sejo. Ja, pa potem pa predlagam, da glede na novo situacijo, na okoličino, s katero smo bili seznanjeni, da predstavimo to točko dnevnega reda naslednjo sejo, potem, ko se seznanimo tudi s poročilom nadzornega odbora. Proceduralno. Ja. Prosim. Jaz tukaj sploh ne vidim zadržkov, ker nadzorni odbor tega poročila ni obravnaval. Nadzorni odbor je dobil gradivo, se je prav tako lahko seznanil s tem poročilom in zavzel določeno stališče, ne glede na to, ali je bila gospa ravnateljica prisotna ali pa ne. To je moje mišljenje. Ja vem, sam problem tega je to, da nimamo mi, kot, vi kot svetniki, ki boste o tem odločali nobenega gradiva ali pa mnenja nadzornega odbora, ker bi ga mogli imeti, lahko bi sicer nadzorni odbor upravil, ja, ampak ker ga ni, potem je predlog gospoda Travna omesen, jaz ga bom dal na glasovanje, se pravi, predlaga se, da se ta točka, kdo mu proceduralno lahko. Jaz mislim, da pretekle leta ne vem, kako je, ampak v bistvu bi mogla, kdo bi mogel zagotoviti, da nadzorni odbor obravnava. Kdo je odgovoren za to? Ja, nadzorni odbor, on je samostojen organ. Ja. Tri organe ima občina Bohinj, ja. Občinski svet, župan in pa ampak nadzorni odbor. Ampak je že svet šole obravnaval poročilo. Pa kaj ima to veze s tem, da vi danes odločate? Zanima me. Vi ste
Ja, zanima me. Gre za to, da se seznanjate ja. Brez poročila nadzornega odbora. Proceduralno. Če se spomnite, v prejšnjem mandatu, ko sem bil jaz član nadzornega odbora, je bil problem z zaključnim računom, ki je res en tak akt. Ne? In že takrat smo ugotavljali, da ni nobenega razloga, da ga občinski svet ne potrdil pred nadzornim odborom. Takrat je bil pač problem udeležbe nadzornega odbora. To poročilo se pa samo seznanimo z njim, tako da moje mnenje je pa se tokrat s kolegom pravnem ne strinjam, tako da itak se samo seznanimo, ne bo nič drugačno, kakršnokoli mnenje nadzorni odbor da. Proceduralno? Ja. Ne vsebinsko? Ne, jaz se pridružujem. Jaz mislim, da Po tej logiki, ja ne, mi danes v bistvu skoraj nobenega poročila ne mogli spet, ker so druga poročila tudi niso imele mnenja nadzornega odbora. Kdo je tukaj, rekel, kdo je tisti, ki je? Nadzorni odbor se zgleda ni pravočasno odločil, da bi pogledal, mislim, ja ne, tako da jaz najem, a moramo mi imeti stališče nadzornega odbora ali ni potrebno, ker pomeni, da bomo še enkrat morali obravnavati to točko. Je pa to poročilo običajno. Občina Bohinj je edini ustanovitelj zavoda osnovne šole dr. Janeza Mencengerja. Ja, edini. In za tiste zavode, ki jih je ustanovila ta občina Bohinj, bi človek pričakoval poročilo nadzornega odbora. OZG ni edini. Ja? Knjižnica Radovalca ni edina. Ja. Lejte, ne, ne morate dvakrat proceduralno. Ne, izkoristili ste bonus, jaz bom dal predlog na glasovanje, vi se pa odločite, sej se lahko odločite po svoji vesti. Predlog je, da se ta točka umakne na naslednjo sejo občinskega sveta. Kdo je za ta... Ne moraš, glasujte. In prosimo, da zori odbor, da... Nimamo ga kaj prosit. Avtonomni organ. Ja. A ste razumeli? Glasujte o predlaganem sklepu. A še enkrat povem. A ne bo noben glasoval. Kdo je za... Ja, glasujemo, ja. Se ne vem, kdo je za... Koliko jih je? Da lahko še enkrat. Ste? Ja, ne, ker nisem mogla prešteti eni gore, eni dol. A lahko, prosim, dvignete za? Umik. Za umik. Za umik. 4, 6, 7. Kdo je proti? 4, 5. Ugotavljam, da je predlog sklepa sprejet, s tem se zahvaljujem ravnateljici za to. Gremo na naslednjo točko, predlog za oblikovanje programov in odpiralni čas v osnovni šoli dr. Janeza Mencengerja Bohinjska Bistrica za organizacijsko enoto Vrtec Bohinj v šolskem letu 2015-2016. Prosim Ivo Lapajne, če poda obrazložitev. Lep pozdrav vsem skupaj. V bistvu bomo tokrat obravnavali dve točki z področja otroškega varstva in sicer vrste programov ter odpiralni čas, v naslednji točki pa število oddelkov ter število otrok v posameznem oddelku. Gre v bistvu za področje, ki je sistemsko izredno dobro urejeno, kar pomeni, da obstajajo pravne podlage za praktično vsako aktivnost na področju organizacije in izvajanja otroškega varstva s zakonom o vrtcih, ki je krovni akt, ki to področje ureja, organizacijo, način dela in pa v svojem 14. členu določa, da je zavod oziroma vrtec dolžan oblikovati in ponuditi staršem za varstvo otrok dnevne programe, poldnevne programe, lahko pa tudi krajše programe, s tem, da so dnevni programi v razponu od 6 do 9 ur, krajši, se pravi, poldnevni programi trajajo od 4 do 6 ur, krajši, se pravi, dnevni, poldnevni in pa krajši programi, ki trajajo od 240 do 720 ur letno.
Vpis otrok se vrti načeloma enkrat letno. Za naš vrtec se je razpis izvajal v mesecu februarju oziroma marcu. Sicer pa starši lahko vpisujejo otroke v vrtec preko celega leta. Je pa oblikovanje oddelkov in pa seveda odpiralni čas za starše neka osnova, da pravzaprav vedo, v katerem času lahko otroka vključijo in pa tudi v kateri program. S predlaganim gradivom oziroma s predlogom sklepov ne spreminjamo obstoječe prakse, ker pomeni, da se predlaga v sprejem tudi na podlagi predloga, ki smo ga prejeli strani osnovne šole oziroma organizacijske enote vrtec, da bo vrtec izvajal v prihodnem šolskem letu dva programa in sicer dnevni program v času po izbiri staršev, ko je vrtec odprt, kar pomeni od 6 do 9 ur, in pa krajši poldnevni program v obsegu 5 ur. Zdaj mogoče tukaj bi to poudarila, da dejansko se pri tem predlogu upošteva tudi potrebe in pa interes staršev. Če se pa seveda med letom ali v praksi pojavi, da bi kateri od star želel pa vseeno krajši program vključiti otroka, se pa mislim, da lahko, kar povem, v praksi vedno staršem ugodi in se, če gre za manjše število otrok, te pač vključi v obstoječi program. Ravno tako se ne spreminja odpiralni čas v vrtcu v Bohinjski Bistrici, ostaja nespremenjen, kar pomeni, da je odprt od 5.30 do 16.15 ure in pa za vrtec v Srednji vasi, ki je odprt od 6. do 15.15 ure. Jaz mislim, da bi bilo to vse, pa potem v razpravi še z veseljem dan kakšno dodatno pojasnitev. Mogoče samo to, da ta točka nima nobenih finančnih posledic na občinski proračun, je pa seveda osnova za obravnavo, kar bomo predvidoma na vaši naslednji seji, to je sistemizacija delovnih mest in pa cena programov. Na to pa potem posledično vpliva toliko. Hvala lepa. Stališče Komisije za negospodarske dejavnosti. Komisija za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da poda soglasje za oblikovanje dnevnega programa obsegu 6 do 9 ur, za oblikovanje poldnevnega programa v obsegu 5 ur v osnovni šoli Janeza Mencergerja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-2016, ter drugi sklep Komisija za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da poda soglasje k odpiralnemu času osnovne šole dr. Janeza Mencingerja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-16, ki velja za Bohinjsko Bistrico od 5.30 do 16.15 ure in za Srednjo vas od 6. do 15.15 ure. Hvala lepa, odpiram krog prijav za razpravo. V razpravi ni. Predlagam, da občinski svet sprejme sklepa. Občinski svet daje soglasje za oblikovanje dnevnega programa v obsegu 6 do 9 ur in za oblikovanje poldnevnega programa v obsegu 5 ur v osnovni šoli dr. Janeza Mencingerja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-2016 in pa občinski svet daje soglasje k odpiralnemu času v osnovni šoli dr. Janeza Mencingerja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-2016, ki velja za Bohinjsko Bistrico od 5.30 do 6.15 in za Srednjo vas od 6.00 do 15.15. Kdo je za predlaganje sklepa, a kdo proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Smo pri točki predlog za oblikovanje 10 oddelkov in zvišanje normativa v oddelkih zavoda osnovna šola dr. Janeza Mencingerja Bohinjska Bistrica za organizacijsko enoto vrtec. Prosim, Ivo Lapanje, če podal obrazložitev. Ravno tako je za obravnavo te točke bila osnova na podlagi analize izvedenega vpisa otrok za posamezne programe v vrtec v prihodnjem šolskem letu. Na podlagi dejanskega vpisa bi potrebovali 191 prostih mest, kar bi uspeli zagotoviti z obstoječimi 10 programi. Zdaj, pravilnik o normativih kadrovskih pogojih tudi podrobneje določa normativ za posamezno starostno skupino, se pravi, v prvi starostni skupini je 17 otrok število otrok v oddelku prvega starostnega obdobja ne sme presegati 12 otrok, v oddelku drugega starostnega obdobja pa 22 otrok. S
tem, da se lahko oblikujejo kombinirani oddelki, ki ne smejo imeti več kot 17 otrok, in heterogeni oddelki z normativom 19 otrok. Podrobnejša določila v številu otrok, vključenih v posamezne oddelke, določi minister pristojen za predšolsko vzgojo in je to določeno v že prej omenjenem pravilniku o normativih in kadrovskih pogojih za upravljanje predšolske dejavnosti. Prav tako pa lahko ustanovitelj v primeru seveda izraženih potreb glede na organizacijo in izvedbo dela ter na podlagi upisa v vsakem od oblikovanih oddelkov na podlagi veljavnega normativa dvigne normativ za dva otroka. Glede na upis torej predlagamo, da se oblikuje 10 oddelkov in pa, da se v vsakem od teh 10 oddelkov dvigne normativ za dve mesti, s tem bi uspeli zagotoviti 191 prostih mest in 191 otrok bi bilo potem dejansko vključeno. S tem, da imate na drugi strani predstavljeno tudi tabelo za posamezen datum vključitve, otroki ne bi bili vključeni s 1. septembrom, kar pomeni, da bi nekateri pač vrtec začeli obiskovati kasneje. Za to obdobje je mogoče pomembna informacija, da so trije starši v bistvu dali namero, to pa zato se pač šteje za namero, ker se otroka lahko vpiše v vrtec, če lahko dopolni 11 mesecev starosti. Predvidena je pa vključitev dejansko vseh otrok. S šolskim letom, se pravi s 1. septembrom prihodnega tega leta, se pravi prihodnega šolskega leta, ostane še naprej v vrtcu 139 že vpisanih otrok, na novo pa je vpisanih 39, trije starši pa so, tako kot sem omenila, oddali namero o vpisu otroka, to pa glede na še nedopolnjeno starost 11 mesecev. Oblikovali bi se torej trije oddelki prvega starostnega obdobja, dva kombinirana oddelka in pa 5 oddelkov drugega starostnega obdobja, od tega trije heterogeni oddelki za 63 otrok in pa dva homogena oddelka za 48 otrok. Mogoče samo za informacijo, v preteklem letu smo, v preteklem šolskem letu je bilo ravno tako oblikovano 191, se popravičujem, ravno tako oblikovano 10 oddelkov z višanim normativom, kar je zagotavljalo 191 prostih mest. Dejansko vključenih je bilo 187 otrok, ker sta bila v dva oddelka vključena po en otrok, se pravi skupaj dva otroka s posebnimi potrebami, kar pomeni, da je v tem oddelku potrebno za dva otroka znižati normativ. Praksa v bistvu pokaže tudi, da se število otrok v oddelkih, v posameznih oddelkih med letom tudi močno spreminja. Ne glede na to, da smo pač potrdili oziroma občinski svet je potrdil 10 oddelkov s polnim, se pravi zvišanim normativom, smo imeli recimo v novembru lanskega leta 8 praznih mest, v marcu letošnjega leta 4 prazna mesta, zdaj po zadnjih podatkih, kar sva se s pomočnico ravnateljice pogovarjali, je eno prazno mesto samo. Ne? Se pravi, starši med letom izpisujejo, lahko ponovno izpisujejo, zelo težko je predvideti. Je pa pravzaprav smiselno potrditi zvišan normativ, ker ne glede na to, če s 1. septembrom niso vsa mesta zasedena, dajemo staršem vseeno neko možnost, da lahko otroka še vpišejo med letom. Interes kaže, da bodo oddelki polni s 1. septembrom. No. Mogoče toliko. Hvala lepa. Stališče Komisije za negospodarske dejavnosti. Komisija za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da poda soglasje k oblikovanju 10 oddelkov v osnovni šoli dr. Janeza Mencingarja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-2016. Drugi sklep, Komisija za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da poda soglasje k zvišanju normativa za dva otroka v vseh oddelkih Zavoda osnovne šole dr. Janeza Mencingarja za organizacijsko enoto vrtec. In tretji sklep, Komisija za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da se zvišanje normativa uveljavi s 1.9.2015. Hvala vsi lepa. Za. Odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Zalokar.
Ja, mene samo nekaj zanima. Ne, zdaj, men pravilno je, da vsi otroki v vrtec pridejo. Ne, da se, recimo, zaradi tega včasih, kjer tudi napride na vrsto, pa to bom. Ampak zdaj se jaz lele poslušal gospo Lapaj na to. Men zdaj, da sem jaz to pravilno zastopil. Recimo, mamica predvideva, da bo šla septembra delat, pa zdaj otroka vrtec prijav. Se to nasmatra prijava v vrtec, ker je otrok še let tuk star. Čeprav se ve, da bo septembra star 11 mesecev, pa bi šel v vrtec. In to šele namera, pismo v nameri ali kako je, in to ni prijava za vrtec. Jaz sem to zmeram mislil, da če imaš ti otroka, pa računaš do takrat, je to porodniška bavun, da ga ti prijaviš takrat, da je to prijava za vrtec. Zdaj sem pa zastopil, da je to namera, da do 11. meseca otrokove starosti ga ne moreš niti prijaviti, ali kako, pa sem prav zastopil. Ja, pravilno ste razumel, ker je pač zakon tako določil, da morajo biti otroci ob vključitvi v vrtec stari 11 mesecev, prej ne morajo biti. Ja, ne. Zdaj, glede na izveden opisa, ne, in tudi številke, ki so predstavljene, vsi otroci, ki bi s 1. septembrom začeli obiskovati, izpolnjujejo pogoje. Ali načeloma dajo pa lahko namero, zato da se lažje organizira delo, v dejanski opis je pa predvidoma mesec, pa pol pred začetkom. Upošteva se, tudi te tri namere, ampak ki so pa, upoštevane. Če pa polno takrat je pa on zvisel. Ne? Ja. Ja, tako je. Ja. Če je prej izpolnjuje pogoje, tako je. Ne? To ni najbolj, zdaj tisti zakon. Dobro, ne, ne, drugi krog prijav za razpravo. Želi še kdo? Ni razprave, predlagam, da občinski svet sprejme sklepe. Občinski svet občine Bohinj daje soglasje k oblikovanju 10 oddelkov v osnovni šoli dr. Janeza Mencingerja za organizacijsko enoto vrtec v šolskem letu 2015-2016. Občinski svet občine Bohinj daje soglasje k zvišanju normativa za 2 otroka v vseh oddelkih zavoda osnovne šole dr. Janeza Mencingerja za organizacijsko enoto vrtec in pa zvišanje normativa se uveljavi s 1.9.2015. Kdo je za predlagane sklepe? A kdo proti, ugotavljam, da so sprejeti. Hvala lepa, Iva, za... Smo pri točki ureditev razmerja med... med občino Bohinj in Igorjem Dornikom. Prosil bi predlagatelja točke podžupana, če poda obrazložitev. No, kot je bilo že na začetku rečeno, je bilo za prevoz oseb na Bohinjskem jezeru z uskladitvijo koncesijske pogodbe ni bilo mogoče pripraviti v doglednem času. Izkazan pa je bil interes, da se ohrani turistična ponudba Bohinja v smislu obratovanja ladice Zlatrog. Zato se predlaga ta točka in pa predlaga tudi sklep, s katerim bi mogoče, mislim, ta občinski svet po oblasti v župana za možnost pogajanja z stranko ali pa z gospodom Igorjem Dornikom za upravljanje, zdaj res lahko preberen sklep, zdaj če bo, sklep je bil občina Bohinj naj dosledno izvaja zakon o gospodarskih javnih službah, ter veljavni odlok o plovnem režimu, v katerem se izbirna javna gospodarska služba javnega prevoza oseb po Bohinjskem jezeru izvaja na podlagi podeljene koncesije ali prek režijskega brata občine Bohinj. S tem občinski svet pooblašča župana za pogajanje in sklenitev dogovora za obratovanje ladice Zlatorog prek režijskega brata. Skrajni rok je bil dogovor, da se da 14 dni od sprejeta tega sklepa. Hkrati občinski svet nalaga županu, da ob pripravi spremembe in dopolnitve odloka o plovnem režimu v občini Bohinj do septembrske seje. To ne bi bil ta predlog, pa prosim za. Ok, odpiram krog prijav za razpravo. Gospod Travan, gospa Cesar, gospod Cvetek, gospod Jovič, še kdo? Gospod Travan. Hvala.
Hvala lepa. Sklep, gospod podžupan, gospod Sodja, ne vem, kdo ga je pisal, pravnik, mi naš odlok ne omogoča koncesije. Zato je treba v tem delu spremeniti. Ne? To ni bil del dogovora. Naš odlok, trenutno veljavni odlok, omogoča izključno vožnjo prek režijskega obrata. Ja. Ne? In predlagam, da se doda prek režijskega, za najem prek režijskega obrata. Ne? Za najem. Za najem ne se doda, ker smo govorili o najemu, ker edini najem je možen. Ne? Zdaj pa toliko. Zdaj bi pa dve, tri stvari rad povedal. Mi se že tretji mesec ukvarjamo z tem čovnom in s tem zasebnikom. Če bi se z vsakim bohinjskim podjetnikom toliko ukvarjali, kot se z tem zasebnikom ukvarjamo, potem ta občinski svet, potem jaz verjamem, da bi bohinjski podjetniki bili multimilijonarji. Da ne bomo, rad bi samo povzel, kaj pravzaprav se v teh treh mesecih dogajali, če že kdo slučajno pozabil, ker je bilo veliko interesov in veliko različnih interpretacij. Mi smo do tega problema vožnje tega zasebnika prišli pri poročilu, ko smo obravnavali poročilo lokalne turistične organizacije o vožnji z ladico. Tam je bilo jasno izraženo stališče, da naj poziv, da naj občinski svet to uredi. Da je ta ureditev slaba, potem, ko smo se nekateri pozanimali, smo ugotovili, da seveda se zasebnik ne nujno drži voznega reda, da se dogaja na tej ladici, da imamo dva različna standarda vodenja, a ne? En standard vodenja je tisti, ki ga upravljajo v okviru LTO-ja na občinski ladici, drug standard vodenja turistov se dogaja na zasebni ladici. Veliko je bilo slišati tudi drugih stvari o prodajanju pijače in podobno. Ko smo, če se spomnite, šli pogledati občinski odlok o plovnem režimu, se je ugotovilo, da v resnici ta ladica kot taka, ne, tudi če bi plačala neko odškodnino, ne more voziti, ker ste v prejšnjem mandatu z neposrednim prenosom to izbirno gospodarsko javno službo podelili režijskemu obratu. In če se spomnite, je bil ta občinski svet zelo prijazen do tega zasebnika in je pooblastil župana, da gre k njemu in da se dogovori o najemu. Zasebnik je to zavrnil. A ne? In potem je bil občinski svet še enkrat prijazen do tega zasebnika, a ne? In smo rekli na prejšnji seji, pa dajmo potem iti v neke koncesije. A ne? Potem se je izkazalo, seveda, da te koncesije ne morajo tako hitro iti. A ne? In seveda se je vmes debata tudi vršila, kaj je dobro, ali jaz lahko koncesija ali ne, ali bomo mi to na enovit način rešili ali ne. Lahko bi, jaz mislim, da tudi s koncesija je možna, seveda je možna, ampak z zelo pametnim in zelo preciznim koncesijskim aktom, ki bo določal različne možnosti, a ne, od trženja do tega, kdo karte pobira in podobno. Hkrati se je pa zdaj itak pokazali, da ena ladica vozi in da mi v tem trenutku nimamo nikakršne velike pogodbe z nobeno turistično agencijo, da bi v tej sezoni mogli mi kakorkoli večje število potnikov prevoziti. In ta ladica funkcionira, upravlja to izbirno gospodarsko javno službo v okviru režijskega obrata in seveda se prihodki na strani občine seveda logično ta trenutek povečujejo bolj kot ponavadi. Ne? In ko smo prišli do tega velikega problema in v katerem smo se pogovarjali tudi včeraj na tem srečanju predstavnikov list in političnih strank v tem občinskem svetu, smo se nekak odločili, a ne, da bomo dosledno zagovarjali zakonitost in pa seveda branili javni interes, ker to moramo zagovarjati svetniki. A ne? In smo prišli do te rešitve, ki se mi zdi in jo mi seveda v naši skupini pozdravljamo, da gre župan, a ne, da pooblastimo župana, da se gre in s tem prevzemamo tudi odgovornost občinski svet, če bomo za ta sklep glasovali, da gre župan še enkrat do tega podjetnika,
še enkrat mu ponudi, a ne? Ker je to zdaj že drugič mu ponuja tisto, kar smo že drugič mu ponuja, kar kaže na en zelo prijazen odnos, če bi bili vsi, če bi bili tudi do ostalih bohinjskih podjetnikov tako prijazni, a ne? Se sprašujem, ne? Mu omogočimo, a ne, če se bo on strinjal, ne, da to ladico v najem občini, če pa se ta zasebnik tega ne odloči, a ne, bo pa potem vozila ena ladica, če se bo pokazala potreba, po drugi ladici jo bomo pa kje druge najeli. Tako da v tem smislu, če se to poprav, a ne, s tisto koncesijo, a ne, pa se da beseda najem, da noter, bomo mi ta sklep podprl, ker s tem jasno zasledujemo cilj transparentnosti, zakonitosti in seveda branjenja javnega interesa. Mi pa seveda prosil župana, a ne, da nas potem po 14 dneh, a ne, ko se boste o tem pogajali, da ponovno skličemo to, skličemo predstavnike list, ker seveda ne bo seje občinskega sveta in nas obvestite o tem, kakšne so bila ta, kakšne so te nove okoliščine, če so pri tem, a se je ta najemnik odločil, ta zasebnik odločil za najem ali ne. Ne? Nobene tragedije pa ne bo seveda, če se ta zasebnik ne odloči za ta najem, ker kot smo že včeraj ugotavljali, je ena ladica zaenkrat čist dovolj. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Cesar. Jaz bom pravzaprav razpravljala zaradi tega, ker pa ta problem vidim z druge stvari strani, ampak najprej bi se zelo dotaknila dogajanja na statutarni komisiji, ko se je pojavila dilema, da v bistvu sploh ne moremo nadaljevati s tem odlokom, ker se je pojavila zahteva, da je potrebno prej sprejeti koncesijski akt. Jaz sem tole malo preverila, imam tukaj tudi en izvod, kako ta koncesijski akt zgleda. Ta koncesijski akt je izdalo Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti in ima tri člene. In to sploh ne bi smela biti dilema. V ta obstoječi odlok bi bilo potrebno dodati samo člen, da se razmerje med občino in koncesionarjem reši s koncesijskim aktom oziroma koncesijsko pogodbo in potem bi mi pristopili k izdelavi te koncesijske pogodbe, ampak za koncesijsko pogodbo pa ni pristojen občinski svet. Vse veste, da mi tudi v vsaki pogodbi, ki jo sklene občinska uprava z nekom, mi teh pogodb ne potrjujemo tukaj na občinskem svetu. In jaz v bistvu sploh nimam zadržko, da ne bi šli s tem odlokom naprej. Drugač pa, če se dotaknem še, jaz sem za zakonitost, transparentnost in s tem, da branimo javni interes, ampak predvolilne obljube so bile pa tudi, da bomo mi delali v dobrobit občanov, podjetnikov, ki ne nazadnje plačujejo tudi davke. Če jih pa slučaje ne, pa zato pristojna finančna uprava, da je to od njih izterja. To, kako bi imela v zvezi s tem. Hvala lepa, gospod Cvetak. Hvala za besedo. Glejte, jaz sem na zadnjem tem srečanju zelo podobno govoril, da ni taka umetnost ta koncesijski akt hitro narediti. Ampak, glede na to, da sedaj poskušamo pospešeno rešiti na en način, na način enega dogovora, se mi zdi, da je to tudi možnost in ja bom podprl pod pogojem seveda, da bo skladna s veljavnim odlokom. Meni se zdi to najbolj pomembno, da mi ostajamo da skrbimo za zakonitost in da ostajamo pri tem, kar ta odlok določa. Če se bomo na ta način pogovarjali, potem moramo na tem ustrajati. Drugač pa sem podobnega mišljenja, da vnaprej
do, mislim, da je tam napisan september, ali da kdaj bo vsekakor te akte mogoče urediti in pripraviti. Vendar, ker je pred nami zdaj turistična sezona in bo mogoče prav prišla ta ladja, čeprav jaz menim, da zdaj ni to ne, nobene nujnosti, se mi zdi, da če bomo to v tem skladu s veljavnim odlokom naredili, da bo to prav, najbolj prav z vseh strani. Hvala, gospod Jovič. Jaz se s tako razlago, ki je dal gospod Travelj, ne strinjam. Mislim, da je to diskriminatorno. Ta odlok, ki je, ni samo v neskladju, samo v tem delu. Ta odlok ima tudi pomankljivosti, pač je star. Takrat, ko se je pripravil pred 5-6 leti, je bilo to pač drugačno stanje. Mislim, da ga bi bilo treba popraviti. In to, da govoriti, da je ne vem, kako smo prijazni, ne, ja, se mu ponujamo roke, da da on nam naš to njegovo ladico občine v najem. Ne. Mislim, da je možen tudi kakšen drug dogovor in tak diskriminatoren odnos do podjetnikov, ki slučajno niso Bohinjci, se mi zdi zelo podcenjujoč in zato ne bom glasoval v tem. Pravzaprav bom glasoval proti. Hvala, odpiram drugi krog prijav za razpravo. Gospa Arh, gospod Travan, še kdo? Gospa Potočnik, gospod Zalokar, gospod Svetak, gospod Cesar, gospa Cesar. Gospa Arh. Ja. Jaz bi sam to rada rekla, da bom jaz podprla to, kar je gospod sodja predlagal, kar smo se včeraj na usklajevanju dogovorili. Trenutno veljavni odlok ni slab. A ne, vendar ga je res treba dopolniti in tako kot smo, oziroma kot je tukaj v predlogu zapisano, da ga je treba do septembrske seje v bistvu dopolniti, ne popravljati, dopolniti s tistimi stvarmi, ki so nove, ki v tistem času, ko je bil sprejet ta veljavni odlok, niso še sploh bile, a ne, ker razvoj gre naprej, recimo imamo ogromno nekih ponudnikov oddajanja čovnov, potem privatnih čovnov, kanjoning, potem kajak, kanu, sup, potaplači, vse živo je v bistvu zdaj le tam in to je treba seveda potem pri teh dopolnitvah upoštevati. Ne, tako da občinska uprava bi morala s tem v bistvu pričeti danes ali pa jutr že, tako da do septembra imamo že v prvi obravnavi. Tako da jaz bom podprla tole, kar je gospod sodja predlagal. Hvala. Gospod Ravn. Hvala lepa, predsedujoči. Da ne bodo stvari na pol izrečene. 35. člen Zakona o gospodarskih javnih službah, ki nas zavezuje po tem odloku, glede na to, da smo rekli, da je prevoz nad 25, nad 25 oseb izbirna gospodarska javna služba, govori o koncesijskem aktu, kar pomeni, da je to odlok. 35. člen natančno navaja vsebino. Jaz sem mrskakšen koncesijski akt, se pravi odlok ali pa uredbo, prebral je od 3 členov do 350 členov in samo tretjo alinejo bom citiral 35. člena zakona, ki govori o vsebini koncesijskega akta in to tretji odstavek. Koncesijski akt vsebuje pogoje, ki jih mora izpolnjevati koncesionar. Mi v tem primeru, če bi se za to odločili kasnej, ne, enkrat, lahko tam, moramo tam postaviti seveda vse pogoje, ker gre za komplicirano dejavnost, posebej, če ne bomo enotno to izvajali, da bomo imeli enotno koncesijo, ampak bo nekaj to na neposrednih pobestilih, se pravi občinska ladica plus koncesionar v primeru, če se bomo kdaj v prihodnosti o tem pogovarjali in bo treba vrsto dilem razrešiti, ne, od trženja do pobiranja kart in podobno. Tako da te stvari niso tako enostavne, kot si nekateri tukaj razlagajo. Druga stvar bom pa neposredno imenoval kolega Joviča in ga spomnil. Kolega Jovič je bil v prejšnjem mandatu
svetnik. In kolega Jovič je sprejemal ta odlok o plovnem režimu, za katerega jaz mislim, tako kot gospa Arhova, ni tako slab, kot se zdi, in zelo pametno rešuje tudi to, da je to preko režijskega obrata, zaradi tega, ker, veste, mi se ne pogovarjamo o 100 ali pa 500 evrih. Samo naš čoven, ne, samo naš čoven, občinski čoven, ima 70 000 evrov prihodka. A ne? In to gre za zelo lepo gospodarsko dejavnost. A ne? In glede na to, da smo se mi odločili, da bodo ti čovni ali pa ta čon namenjen ne samo profitu, ampak da bomo s tem tudi razbremenjevali promet med Ukancem in Ribčevim Lazom, da bomo stremeli k trajnostnemu razvoju, pa k trajnostnemu prometu, se meni osebno sicer prav zdi, da je gospodar jezera v tej, da je to občina oziroma režijski obrat ali pa kasneje Elto. In gospod Jovič, to ni star odlok. Ta odlok je začel veljati, da imam pred sabo, 21. novembra 2013, skratka 2014, zdaj smo pa 2015 in to ni star odlok in je to govorjenje na pamet. Hvala. Hvala lepa. Gospod Zalokar. Gospod Jovič ima repliko. Jaz sem že pred prejšnjem odloku tudi nasprotoval temu, pa sem me pa pripričal, pa jaz sem še zmeri trdim, da nobeden nam ne vzema gospodarjenje na jezeru. In ko govorite o umirjenju prometa, tudi ta čoven je bil zato nabavljen. Nabavljen je bil s pomočjo občine Bohin ali pa na pobudo pač prejšnjega lastnika, ki je pol nekaj, da ne bom rekel spet kakšno letenco na robe, mislim, da je ne 2 ali 3 leta tudi z obema ladejma upravljal. Pač jaz ne bom razlagal, kaj je, zakaj je žasl z težave, to so pač njegove zadeve, jaz jih ne poznam in zato in skozi so to razlagali. Ja, govoriti, da zdaj trenutno nimamo, ne vem, podpisane neke dolgoročne pogodbe z agencijo in da bi robil te dve ladje in vse to, vse jih tudi mar zdaj prejti nisem imel. Da je v kakšno leto ima ladja bolj s prihodka, kakšno je tudi odvisno od vremena. Če je lep vreme, je prevoz z ladicem zelo bogi. Ne? Čez dan se ljudje prav veliko navozijo, ker so pač kopajo, če je bil pa kot lansko leto, je bilo pa tukaj več, zato ker ljudje se pač ne morejo kopati. In jaz še zmeri trdim, da ne bi naredili ne vem kakšno kaznivo dejanje, ker če bi pač se zgovorili in omogočili letos prevoz te ladice, pač z enim dogovorom med tem časom pripravili nek akt, ki jaz nisem rekel, da je slab, ampak sem rekel, da ima pomankljivosti. Se upravičujem, če sem izrazil ime, če sem uporabil ime besedo ali pa besedo star, no, bom rekel, je mlad, nov, no, ali pa ima še otroške bolezni, še ni. In mislim, da to, kar se mi gremo, ne, ko v imenu neke javnosti ali pa ščitenje javnega ali pa našega interesa, ne, in preprečujemo, da bi ta ladica vozila, se meni zdi smešno. In jaz, če bom glasoval to, kar je podžupan rekel in mislim, da je bilo to nekako dogovorjeno. Bom pa še rekel, ne, pobudo za sestank je dala naša komisija za turizem in kmetijstvo. Proceduralno. Ja, na podlagi 35. člena 3. odstavek netočnost, mi morate dati besedo. Ker je izrekel napako oziroma netočnost, je rekel. Ja, hvala lepa. Me veseli, da se na koncu strinjeva, ker mi z veseljem podpiramo ta sklep, ki ga je gospod podžupan predlagal. Netočnost je pa v tem, da vi razlagate, da zdaj mi njega od, ne vem, od korita, ne vem, karkoli stran. Mi njemu ponujamo, da
legitimno pa legalno uredi razmerje, se skratka, da da nam ta čovn v najem. A ne? To, kar je potem odloko možno. Zdaj pa na podjetniku, ne na nas, jaz ne vem, zakaj se toliko kvarjamo s tem človekom in kako ga brante. Sej on se bo pa odločil, sej on je biznismen, se bo odločil, ali se mu bo splačal dati v najem, ali pa ne bo dal v najem. A ne? In to je vsa zgodba, zato je to netočnost. A ne? Mi mu damo še eno priložnost, ampak v okviru, da je stvar zakonita pa legalna in legitimna. Hvala. Gospod Zelokar. Ja, jaz bom tudi podprl podžupanov predlog, pač ste se liste stranke vse dogovorili, jaz se to včeraj zastopil, kakor stvar dogovoril in jaz mislim, da zadeva v redu. Samo nekaj bi pa vse en rekel, čeprav prej ste rekli, da je ta odlok dober, ta odlok je v velikih zadevah treba spremeniti, ne, poj bo šele dober. Je pa sicer še en let velja, še niti ni začel laufati, ne, zdaj, kakor je bo prej rečen, da je že star odlok, ta odlok še niti laufat ni začela. Lansk let je pravzaprav ta ladja voziva brez vsakih stroškov, ne, kakor jaz vem. In tudi letos ne vidim nobenega problema, saj ladja, saj ladja lahko, saj lahko pogodbo sklene z režijskim obratom, pa se voz, pa zadeva rešena, pa gre naprej. Noben ne vidi, noben tele turistične ponudbe ne zmanjšuje, noben ne reče. Zdaj, stvar je pa, kakor se zapruje, stvar je od lastnika, ali se s tem strinja, ali se ne. Ali. Še enkrat pa vse en mora povedati, če prav skozi pravite ta nacionalen interes, pa nacionalen interes. Nacionalen interes, pogledajte na Bledu, ide na Blejsko pletno, pa napiš Bog in pa bo drug dan jo nal več, bo pod vodo. Daj, kdo je, kje bo nacionalen interes, no, kaj je nas je. Gospod Potočnik. Hvala za besedo. Jaz tudi podpiram predlog gospoda podžupana in sicer dejstvo je, da trenutno veljavni odlok ima svoje pomankljivosti, ni pa tako slab, da ga ne bi mogli trenutno uporabljati in pač takšen, kakršen je veljaven akt in mi smo tukaj zato, da pač delujemo v skladu s tem aktom in z njegovimi določili. Zdaj, kar se tiče priprave koncesijskega akta, pa tega, da je lahko to v treh členih oziroma, da je to lahko tako na hiter narejen, jaz mislim, da nobena stvar, ki je narejena na hiter, sploh pa urejanje tako pomembne zadeve, ne more biti narejena v treh členih. Ker se mi zdi, da upravljanje neke tako pomembne službe, kot je javni prevoz na jezeru, ne more biti urejeno v treh členih, sploh pa ne, če bo še vedno veljala ta ureditev, da gre za na eni strani preko režijskega obrata oziroma, da se bo podelila samo ena koncesija. Tako da mislim, da se je že v preteklosti parkrat pokazalo, da neke ad hoc hitre rešitve nikakor ne prenesajo dolgotrajnih rešitev in imamo več težav in pa posledic kasnej, kot pa če se tega lotimo premišljeno. In pač se mi zdi prav, da ima občinska uprava tudi čas, da se tako odlok kot koncesijski akt, če se za to seveda odloči, pripravi premišljeno in da se tudi posvetuje in se uporabi dejansko pravno znanje, ki je za tak akt potrebno. Tako da podpiram predlog. Hvala. Hvala. Gospod Svetak. Da, jaz sem zelo podobnega mnenja. Mislim, da v imenu tega, da je akt, ta odlok, da ni recimo najboljš napisana, ne rečimo tako, ne moremo mi delovati proti aktu in zato poudarjam, da mora biti ta odločitev, ki jo bomo zdaj sprejemali, v skladu s tem sedaj veljavnim aktom, kakršen koli je, sedaj je veljaven ta odlok o plavnem redu na Bohinjski jezeri. Hvala, gospod Cesar. No, jaz prej sem rekla, da imam primer tega koncesijskega akta, ki ima tri člene, jaz sploh nisem trdila, niti ni moje mnenje, da mora biti koncesijski akt, da mora vsebovati samo tri člene.
ker ni pa to tako zakomplicirana zadeva, da bi na primer mogel imeti 300 členov, ker ne podeljujemo koncesije za eno križarko, ampak za ladico, ki vozi po Bohinjskem jezeru. Zdaj, rada pa še tole povedala, kar večina mojih sogovornikov zanemarja, da je lastninska pravica neodtujljiva pravica vsakega posameznika. On svojo premično ali nepremično lastnino dela, kar hoče, in se mi zdi neprimerno, da se nekomu pogojuje, da kaj naj naredi s tole lastnino, ali proda, ali da v najem. To je njegova osebna odločitev, mi mu lahko to predlagamo, ne smemo mu pa pogojevati. Ja, Klem, bi direktor, prosim. Ne posegamo v lastninsko pravico. Ta ladja bo še zmeram njegova. Zgovarjamo se o javni gospodarski službi. Mislim, da je to dovolj, kar sem rekel. Ne vem, zakaj napadati odlok, oziroma se pogovarjati o kvaliteti odloka. Bi pa še enkrat podaril tist mišljenje, ki sem ga zadnjo rekel, ne glede na to o kompleksnosti, o kateri vi sodite oziroma ne sodite, ker me ne zanima, ker koncesijo podeliti za križalko ali pa za eno ladje je popolnoma isto, se upravičujem, ker gre za javno službo in lastnina mi ima veze. Samo to bi rad rekel in še nekaj bi rad rekel, ker občutek imam, jaz sem včeraj občutek oziroma danes sem pred svetom že slabega občutek, občutek samo, da se nekaj dominile, da se tega držale. Očitno gre pa zdaj stvar v to, da spet ne bomo imeli, kar sem jaz dal že zanič povdark, te rešitve do konca leta, ki za moje pojme najpomembnejša in to je urejena javna gospodarska služba na enovit način. Ker jaz osebno nisem obrmenjen s tem, a to dela občina, a dela, ne vem, kdorkoli, ki bo na javnem razpisu, ker še nekaj bi podarjal, če bomo podelili koncesijo, jo bomo podelili na podlagi zakona o javnih naročilih in še kakšnega, ne vem, tudi zakona o javno-zasebnem partnerstvu, na primer. Skratka, jaz o tem nisem opredeljen. Mislim pa, da so cilji enega LTO-ja, ki recimo se pogovarja lih o drugih zadevah, kakor en privatnik, se pravi, ki moj cilj tudi, ne vem, malo bolj, bom rekel, prodaja celokupna, celotnega turizma, ne vem, od Vogla, če omenjam, v končni fazi tudi naše mostnice, pa take zadeve, se pravi, cilj prodaja paketov so predvsem različni, kakor pa cilji enega privatnika. In kakor se že rekel, ne opredelujem se pa, res ne, a je to nešeno, a je to občinska, oziroma preko občine, oziroma režijskega obrata, ali je preko privatnika. Samo, res bi se mogli vi kot politiki odločiti, a bo preko občinske obrata, oziroma preko režijskega obrata, ali bo preko koncesije. Predlagatelj ima besedo. Priklop se. Priklop se. Jaz bi rad samo to poudaril, da tudi jaz bom rekel tako. Ta sklep ali pa ta odločitev za to točko ali pa do take zadeve, ki smo prišli, prišli samo zaradi tega, ker je pač prišlo do te točke, ki se je videlo, da nimamo druge poti ali pa, bom rekel, jo ni bilo. Ali jo nismo hoteli imeti, ali jo nimamo, nimamo jo zdaj trenutno. In zato smo se odločili pač, da je to edina pot zdaj še, da ta ladja ne bo stala. Ker karkoli zdaj počnemo, pa se gremo zgovarjati, bomo šli čez celo leto, kar je nesmiselno za lastnika ladja in pa za nas. Zato je bilo to, zdaj stvar je pogajan ali pa dogovora, zdaj jaz to ne bom šel, samo je pa stvar tega predloga samo ta, da se poskušamo dogovoriti, da to postavimo not, zdaj verjetno, da bo to obe strani poskušala zase čim bolj narediti, to je zdaj ne bom zahajal, ampak to je bilo samo zaradi tega narejeno. Ker bi drugače šlo predolg in ne bolj nadeš postaviti. Mislim, da smo se dogovorili, zdaj na vas je pač kako in kaj. Dobar, jaz glede na to, da je, da čaka že precej dolg gospod Dornik tukaj, seveda, če bo želel spregovoriti, bi najprej mogel dati na glasovanje predlog, da se vam omogoči dati besedo, ker mora občinski svet s tem soglašati. Zato dajem predlog na glasovanje, kdo soglaša s tem, da
gospod Dornik spregovori na občinskem svetu, kdo je za, a je kdo proti, ugotavljam, da je sprejeto. Gospod Dornik, prosim, prisedite nekam, tlele sem. Svetniki, svetnice. No, kar čuje nekaj začeti tukaj govoriti. Predvsem po tako hudih neresnicah, ki se slišal že model, kot samo po Buhin. Tako da bi samo dejansko mogel izpostaviti dejstva in nihče se tukaj izgleda ne pogovarja o turizmu, o delu, o prihodkih, od katerega smo pravzaprav vsi, ne privatniki in ne vem, kdo zdaj tukaj pravzaprav odvisni. Jaz sem v Bohem prišel pred 3 leti, pa se od otroštva sem se kako tukaj, ampak me je zapeljala ta lepota in tudi poslovna pot. Z vsem trudom in celo družino sem se investijo sem se zapeljal v ta posel in turistični delavci in tisti, ki opravljajo delo z ljudmi in gostje, vam bodo vedeli povedati, a pa so vam povedali, kako delujemo. Nikakor pa ne, kot predvsem veliko krat navaja, zdaj ne vem, če sem, koliko sem lahko dolg, tega je celo reč, samih neresnic, ki imajo na drugem, pravzaprav na drugi inštanci možnosti, da se pravzaprav obelodanijo. Ampak predvsem ne smisli, da ne vozimo v dežju, ni res. Da se ne prilagajamo v voznem redu, ni res. Da imamo bife na ladji, ki prodaja pijačo, ni res. Spodje svetnik in svetnice, delimo pijačo gostom, in to je prostovoljni prispevek gostom, da jih prijazno sprejmeš in v tem okolju nekaj tudi dobijo. Ker pošteno plačajo karto, ki je identična občinske, ali pa moram reči, mrežijskemu obratu, ker tvorno in uspešno tudi se udelujemo. Bom samo to rekel, verjetno kdo je že slišal za kakšen spor iz preteklosti, ki je, ampak ta spor ni za menoj, določene osebe te osebne spore prelagajo v družinske in pa bom rekel tudi nacionalne, pa da bomo reči samo buhinske lokalne zdrahe, bomo tako rekli. S tem pogledam nekoga, ki je tako očrnil, nekoga, ki ni zdaj buhinc, bom rekel, jaz bi bil zelo rad, pa se zelo tudi ponižno tlele, bi rekel, ali pa konstruktivno približujemo z vsem delom in mnenjem. Pomislite, no jaz vsak dan se v Bohem pelem, jaz precej avtomobilov srečam, kam grejo oni v službo, tako da se mehen, zamislimo, svet je mehen. Vsak pa išče svojo priložnost in delo tam, kjer ga lahko opravlja. Tega bi lahko še našteval in še. Mi imamo načrtov lepih veliko, tudi v sodelovanju z turizmom, z celotno lokalno skupnostjo in želimo nadgraditi delo, ki je, jaz vem, da je tudi ladja na Bohinjskem jezeru zelo pomemben faktor. In tudi največ bojo v tem vedel povedati zopet gosti in turistični delavci. Tam bi bila ta prava stvar. Glede same pravne urejenosti, jaz sem žal samo človek, ki sem upravljam že dobrih 30 let, sicer različna dela, predvsej tudi dobrodenih, pa ne bom zašel v te druge skrajnosti v glavnem. Sem aktiven občan in niti na misel mi ne pride, da bi zahajal v takele spore. Šel sem pa zdaj pravzaprav v to smer, da smo mogli na podlagi teh, reko, onemogočenja življenja, družine, posla, tudi mi imamo 5 zaposlenih na pogodbi, ki niso zaposleni, morate pa razumeti, so pa v pričakovanju. Ne? In eno leto zaključiti poslovno z nekaj težavami, z tehnično obnovo, z raznimi govoricami, da pravzaprav smo rekli, da tehnično ni spravna ladja. To se sploh ne da. Skratka, mi imamo pogodbeno odnos z občino, sklenjen, ki je trenutno veljavni in še veljava leto 2016,
oziroma celo 2017 ali 2016. In to ne presega in noben občinski odlok dejansko po pravnem mnenju ne more poseči v samo delo oziroma v upravljanje poslovne dejavnosti pravzaprav. Kako? Na kakšen način? Seveda je to možno po tako imenovani slovenski značilnosti metanja polena pod noge oziroma tistem, ki želijo delati in plačevati prispevke, pa pojmo vsi na zavod in tam nekako zaključimo našo kariero in ta stvar rešena. Drugač pa, samo še zaključim, od občine ali od kogarkoli inštitucije, ne v lanskem letu, ne letos, nismo prejeli nikakršne pismene ali kaj prepovedi ali česarkoli, s čimer bi mi morali ustaviti dejavnost. Seveda pa smo bili obveščeni o vaših debatah in seveda nižno in pridno čakamo, da se boste odločili normalno breko. Normalno. Zdaj, kakšni papirji morajo za to biti, jih mora biti tak kup ali ne vem koliko členov ali kaj. Če so bili stvari urejene in kdor je tukaj človek, se bo mogoče znovu odločiti. Vse ostale posledice pa pravne, škodne, človeške, moralne, etične, da ne rečemo naprej, pa bodo nosili pravzaprav povzročitelji tega stanja, za katere ne morem za javno tle reči, doj, ampak vemo, kdo so. Spoštovani, jaz vam zahvaljujem, župan, svetnice, svetniki. Če zaključim s tem, želimo samo pošteno in redu delati, od tega boste vi in mi lahko kaj imeli in zgodba v Bohinju se bo slišala lepše ali pa mogoče še za eno črno piko, ki jo je v Bohinj tudi že nekaj bilo in vam predlagam, da bi se mogoče celo več ukvarjali s temi, ki nič ne delajo. Hvala. Hvala lepa. Zaradi izjemnosti te točke bi jaz odprl še, če še kdo želi razpravljati, če en krog prijav za razpravo, če želi. Če ni, potem bi se zahvalil gospodu Dorniku. Predlog sklepa bi prosim, če ga lahko še enkrat predlagatelj prebere. Predlog sklepa je, da ta občina Bohinj nedosledno izvaja zakon. Občina Bohinj nedosledno izvaja zakon o gospodarskih javnih službah ter veljavni odlok v plovnem režimu, po katerem se izbirna javna gospodarska služba javnega prevoza oseb na Bohinjskem jezeru izvaja na podlagi podeljene koncesije ali prek režijskega obrata občine Bohinj. S tem občinski svet pooblašča župana za pogajanje in sklenitev dogovora za najem ladice Zlatorog prek režijskega obrata. Skrajni rok za sklenitev dogovora je 14 dni od sprejetja tega sklepa. Hkrati občinski svet nalaga županu, da pripravi spremembe in dopolnitve odloka o plovnem režimu v občini Bohinj do septembrske seje. Koncesijo je treba sklepa vendati, ker tega ne omogoča veljavni odlok, samo preko režijskega obrata. Ja, okay. A ne? Ja, v redu pa. A ne, tisto, kar je. Tist najem je pa bil noter. Sam to nomotehnično, ker pač to ne omogoča, samo preko. Zdaj, pred odločitvijo bom jaz povedal še svoje mnenje. Mislim, da je prav, da se do tega opredelim. Naložili ste mi težko delo. Oziroma, naložili mi ga boste, boste sprejeli sklep. Moje mnenje je, kakorkoli, da dve ladice ta Bohinjski jezer prenese. Zavedati se je treba, v kakšnih okoliščinah sta te dve ladice prišle v Bohinj. Starejši se spomnite, prva je prišla, ko je občina ob pobratenju z Bertesgadnom kupila. In takrat je bilo rečeno, da bo ladica prinašala zgubo. Ladica se je v dveh letih odplačala, ni prinašala zgubo. No, potem sem jaz zapustil mandat, prišla je gospa županja. Na osnovi prometa se je pokazalo, da je potrebna še ena ladica in takrat je takratni najemnik, ne gospod Dornik, se odločil za nakup še ene ladice. Zame je to turistična ponudba pomembna za kraj. Jaz sem predlagal, da skušamo najti rešitev,
ki bi bila skladna z odlokom, ker bi določil neko prehodno obdobje, v katerem bi do konca leta zadevo pač tako uredil, da ne bi prihajali do samo ene alternative, imeli bi še eno alternativo. Ugotovitve statutarno-pravne komisije so bile na mestu, ne grejmo porekati. Tako da jaz osebno mislim, da bo za bohen slabo, če bo samo ena ladica. Mislim, da to je moje mnenje, da mi nalagate težko delo, da bom pač sledil sklepom občinskega sveta. S moje osebno mnenje pač je pa drugačno od tega. Prosim, še direktor pa. Ja, še en konkretno vprašanje imam vseglih. Vidim, da ste občinsko upravo do septembra zavezali za spremembo odloka. Jaz predvidevam, da ker nekako smo z ostalimi deležniki ali pa uporabniki tega jezera pa ostalih kanjonov, same Bohinjke pa je tako dogovorjen, da to pač skupaj jesen upravimo razpravo. Vidim, da tlele sklepom nas zavezujete do septembra. Predvidevam, da je to se stvar tiče koncesije, ne? Oziroma ne koncesije. Ne, samo dopolnitev. A hočete reči, direktor, da ne boste mogli to do septembra, se lahko damo rok pol do oktobra, če boste vi jesen razpravo opravili z unimi? Ne, hočem reči, da če se to tiče koncesije, da je bolj smiselno. Okay. Dobar, s tem smo zaključili. Predlagam, da glasujete o predlaganem sklepu. Ne bo... Ja, prosim. Hvala. Sem izkoristil to priložnost, da sam še enkrat povem. Ta predlog gospoda podžupana je dober predlog, ker to, kar je tudi že gospod direktor nakazal, na ta trenutek na enovit način ureja plovbo preko te izbirne gospodarske javne službe. Zakaj? Še vedno obstaja možnost, da in klej jaz ne vidim nobenega pritiska, gospod župan, ki bi se vršil na vas, ampak je pritisk kvečemu na strani zasebnika, a ne, vi boste k njemu prišli in mu ponudili, ker še vedno obstaja možnost, a ne, da bo to ladico dal v najem režijskemu obratu. Njegova odločitev zasebnika, ker vi niste ta zasebnik, saj tako mislim, da ne, zato ne čute, zato ne vidim, da bi bil kakšen pritisk, a ne, na vas. On se bo pa odločil, ali bo to ladico dal v najem in to s to ladico bo potem upravljal režijski obrat, a ne, in bosta dve ladici, a ne. V primeru, da se pa to ne zgodi, da ta zasebnik ne da te ladice v najem, pa še vedno obstaja možnost tudi do julija, da občinska uprava, a ne, poišče neko drugo ladico nekje drugje in jo pripele sem in če se bo pojavila potreba po drugi ladici, ker to ni edina ladija na tem svetu, a ne, to vrstnega tipa, in se bo vozila tudi z drugo ladico prek režijskega obrata. Kakorkoli že, predlog se meni zdi smiseln, zakonit, je v javnem interesu in predvsem na enovit način ureja po veljavnem odloku, zato bom z veseljem glasoval za predlog podžupana. Hvala. Gospod Jovič, obrazložitev glasu. Jaz bom pa glasoval proti, blizre tega, ker sem, mislim, itak koncesija se ne da podeliti, tudi če še to govorimo. Ladica sam do 25 čovnov lahko voz, mi, ta ladica je pa večji in bom proti, zato ker mislim, da bi se lahko dogovorili. In tlele govoriti, če bomo rabili, bomo pa kje najeli, ne. Ne vem, če ladice kar stojijo v vrsti, pa jih ljudje ponujejo in da bo občina oboh in tudi najdela tudi sredstev, da jih bo pripeljala sem. In kdo je bo pripeljal za dva meseca. Bom glasoval proti temu. Gospar, obrazložitev glasov. Ja, jaz sicer sem že povedala, da bom glasovala za, samo nekaj mogoče o temu sklepu nismo dodali, ker smo se včeraj dogovorili, ne, da to velja do prve, oziroma da to velja do 1.1.16, od 1.1.16 naprej imamo pa že ta nov odlok. Ne. Jaz ne vem, a bi bilo to treba kaj dodati. To je razumljivo. Ja, ok. Še kdo? Če ni, potem dajem predlog sklepa na glasovanje. Kdo je za predlog podžupana?
A je kdo proti? Eden proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Hvala lepa, gospod Ornik. Smo pri točki... smo pri točki priprava izhodišč za spremembo statuta in poslovnika. Predlagatelja, prosim, če poda obrazložitev. Hvala lepa. Bom zelo kratek in ne bom tega prebiral, ker ste dobili na mize na podlagi sklepa statutarno-pravne komisije. Ste dobili na mize izhodišče za spremembo statuta in poslovnika, ker veste, da že od leta 2013 nas opozarjajo, da moramo statut in poslovnik spremeniti. Tukaj še nova okoliščina in sicer spremembe zakona zbrane v tem tako imenovanem ZUJF-u. Zakonu gre za okrožnico Ministrstva za javno upravo 27.3.2015. Mislim, da imate oboje predložen. Večina razen zadnje alineje je povzeta po dopisu MNZ iz leta 2013 in okrožnici Ministrstva za javno upravo 2015. Jaz oziroma statutarno pravna komisija pros politične stranke in liste, da se opredelijo do teh izhodišč. Hkrati bi zaprosil glede na razpravo in pobudo gospe Cesarjeve, da se s tem seznani in da se do tega opredelijo tudi krajevne skupnosti, glede na to, da se nanašajo nekatere spremembe na status krajevnih skupnosti, pa na način delovanja krajevnih skupnosti. In mi se sicer nismo jasno o roku pogovarjali, ampak glede na to, da zdaj prihaja junij, da imamo še eno sejo, bi bilo zelo dobro, da se do tega opredelite do naslednje seje, da bomo na naslednji seji statutarno-pravne komisije te pripombe že obravnavali, da se čez poletje potem pravne službe občinske uprave začnejo pripravljati spremembe statuta in poslovnika in da potem v jesenskem času pridemo do teh sprememb statuta in poslovnika, ker nas tudi že malo preganjajo na Ministrstvu za javno upravo, da počas pa dajmo nekaj narediti. Tako da predlagam, da do naslednje seje, se pravi en teden prej, da statutarno pravna komisija dobi pripombe krajevnih skupnosti in pa svetniških, se pravi list in pa strank, ki so zastopane v tem občinskem svetu, da bomo lahko to obravnavali. To je to, kar sem jaz hotel povedati. Hvala. Še predlog sklepa. Da se do naslednje seje statutarno pravne komisije in s tem povezanimi roki svetniške skupine in pa krajevne skupnosti opredelijo do teh izhodišč. Hvala, odpiram krog prijav za razpravo. Gospa Cesar. Zdaj jaz se bom dotaknila tega, kar se tiče krajevnih skupnosti. Jaz v bistvu zaradi tega sploh nimam težav, zaradi mene naj se z njimi zgodi karkoli hoče, ampak v zvezi s tem sem govorila s tremi predsedniki krajevnih skupnosti in sicer so odločno proti, da se jim vzamejo finance, da se prenese računovodstvo na občino, ker so mnenja, da je to, kot da bi nekomu vzeli opravilno sposobnost. To dejanje ne dopušča nobenega manevrskega prostora, ker vse odločitve potekajo izključno na občini. Menim, da je treba dopis Ministrstva za notranje zadeve z dne 17.7. upoštevati v celoti, kar se tiče neskladnosti glede statuta in pa poslovnika. Zdaj, zakon o lokalni samoupravi, 18. člen, govori, da sprememba statuta, s katero se ukine ožji del občine, oziroma vse spremembe, ki se nanašajo na ožji del občine, lahko začnejo veljati šele po izteku mandata sveta ožjega dela občine. 19.a člen pravi, svet ožjega dela občine lahko občinskemu svetu predlaga odločitve, ki se nanašajo na ožji del občine. Občinski svet mora pred sprejetjem odločitve, ki se nanaša na ožji del občine, pridobiti mnenje sveta ožjega dela občine,
to je pravzaprav tisto, na kar sem upozorila na statutarni komisiji. Zdaj, in preden bi se mi odločili, jaz mislim, da je to enomesečen rok prekratek, ker v zvezi s tem bi se mogel še enkrat sestati svet krajevne skupnosti, predvidena seja v naslednjem mesecu je, mislim, ne bo pravočasno, no, o tem, da bi tole se lahko sklajevali že na komisijah. Tako da o tem je svet krajevne skupnosti v prejšnji sestavi že razpravljal, v zvezi s tem je potekal tudi sestank. Prisotni smo bili tudi mi, ki upravljamo delo računovodi za krajevne skupnosti. In v bistvu so se takrat predsedniki odločili, da temu nasprotujejo. A ne? In so bili mnenja, da je treba upoštevati tudi določena načela lokalne samouprave in to, da se na decentralizirani ravni upravljajo stvari, ki se lahko upravljajo hitreje, bolj učinkovito in pregledno. Poleg tega bi bilo potrebno narediti še eno analizo stroškov, da bi bilo in pa analiza obsega del računovodskih in ostalih administrativnih del. Jaz smatram, da se to nanaša tudi na prisotnost na samih sejah, pisanje zapisnikov in te stvari. In poj videti, ne, kaj v bistvu bi mi naredili, če bi šli v ta korak, da pa ne bi slučajno še povečali teh stroškov, ker bi zaradi obsega del mora biti mogli zaposliti še dodatnega uslužbenca na občinski upravi. In ko sem se jaz pogovarjala s predsedniki, jaz do sedaj gospoda Mišmaša še poznala, nisem me poklical k sebi, ki je k moj prišlo na uho, kaj se pripravlja. In potem z dogovoru s predsednikom krajevne skupnosti Bohinjska Bistrca je bil podan predlog, da bi pa mogoče krajevna skupnost Bistrca po vzoru ostalih krajevnih skupnosti vzela upravljanje pokopališče, če ne celo, pa vsaj stari del, ki z njim upravlja, mislim, da cerkev, ne? Da, ne, režijski sem mogla. A najemu. In to bi pa imel, mislim, tudi določene ugodnosti za naše občane. Sej, mi smo že, ko smo kandidirali, vsi obljubljali za naše občane kar vse najboljše. Krajevna skupnost Bistrca ni davčni zavezanec, režijski obrat pa je in to pomeni, da bi vse položnice, ki se nanašajo na najem grobov, najem mrliških vežic, bili brez zaračunanega DDV-ja in to bi pocenil v bistvu te stvari, kar bi bilo pa tudi ugodno za naše občane. Mnenja, preden bi šli na tole spremembo, kar se tiče krajevnih skupnosti, je pa podala takrat mnenje tudi pristojna iz notranje revizijske službe, takrat je bila gospa Simona Krese in je rekla, da bi bilo potrebno predvsem tem sprejeti odlok v pokopališkem redu, ki ga občina Bohinj nima. Tako, in no, potem sem šla pa še na koncu gledati, kakšna je praksa v ostalih občinah po Sloveniji. Vemo, da je občina Bohinj ima več kot 5000 prebivalcev in primerljive občine ne ukinjajo statusa krajevnih skupnosti, jim pustijo tudi samostojno računovodstvo. Praksa se pojavlja predvsem v tistem delu štajerskem koncu, v prekmurskem, kjer je manjše število prebivalcev in krajevne skupnosti služijo res kot posvetovalno telo. Tako da jaz mislim, da to, ta korak mora biti premišljen,
tako da se pretehta vse pluse, vse minuse, da ne bi res kakšne škode naredili. Če se gre pa recimo to za mene, jaz ne mislim ustrajati na tej krajevni skupnosti, jaz sem toliko časa, da imam vsega dost in po izteku mandata sem odločena, da zapustim to delo. Drugi krog prijav za razpravo, gospod Zavlokar. Gojto. Jaz mislim, da krajevne skupnosti morajo biti močne organizacije. Ne? Močne zaradi, ker je smiselno, ker lokalna samouprava se podaljšuje tam in se več spela. Zdaj, kako to izpeljati? So problemi, ki sem jih jaz že pred dvema leti rešil, ker je treba v enih delih statut spremeniti. Mi imamo na krajevne še zmeram pluženje notri. Mi imamo na krajevne takrči, ki bi jih mogli ven črtati, mogli bi pa vnesti zadeve, ki so notri. Se je tlele Milena krasno povedala. Se, mi imamo dejavnosti dost, mi imamo dejavnosti čistino uno, Bistrca pa v bistvu pa nima dejavnosti, ker jih že kar občina uprav. Samo če bi Bistrška krajevna skupnost delala te dejavnosti, bi lihtko imela, pa lihtko bi imela del pa uno, pa lihtko bi imela tudi prihodek, ki ga zdaj nima. Zdaj, takole je, naše štiri krajevne skupnosti so vse več, kakor pa 30 občin v Sloveniji. Ne? Zdaj, Kungota, Pastična pa uno, to je vse le okre 500 prebivalcev, celo občina, krajevna skupnost, Fržina ima pa 750 prebivalcev. Ne? In jaz mislim, da te sej, jaz tega le ven tudi vidim, da je to zadeva razprave. To ni zadeva, da mo kar zdaj rekli, da mo krajevno ukinili. Samo krajevna mora biti tudi močna. Poglejte, ena fajn močna krajevna, ki jo pogledamo, je Lesček, ima še celo šobec v upravljanju, ki je skoraj bolj močna kot Radolca. Ne? Ja, in lej, jaz mislim, da smo tle dovolili, da smo dobili tisto dvotretinsko večino, da smo naredili krajevne močne. Tudi Milena prav, da bo za telem mandatom zapustila. Tudi jaz bom zapustil, ampak hočem, da tiski za mano, da ima te pogoje uštimane, ker jaz jih zdaj nimam. Ni niti naveden, nimamo ta pravega statuta, ga moramo ta prav statut narediti. Tudi moramo tiste kako se reče, financiranje teh, ki delujejo, tam nimamo v tem, niti tega nimamo. Ne? Še zmeram moramo ves delovanje, ves delo, ves plačilo, potom proračuna vnes notri, da se tle lepo trde. Lahko bi bo pa tam v tistem statutu, pa pravilniku, pa vse štima. Jaz mislim, sicer, jaz sem že na krajevne rekel, že prejšnjo rundo, da pač tole zdaj za enkrat nam, ampak bomo pa jaz, če se bo pa na krajevne, drugačna odločitev, kot sem jaz zdaj tle povedal, da sprejmejo, da gač bo pa pač. Jaz bom dal na krajevno, zmenil vsej prejšnji krat so se tako odločili, zdaj jaz mislim, da se tudi tako, da krajevna ostane močna pa to pa un, pa predlagam isto, da za Bistrca pa un. Nekaj me pa bolj še tlele zadej, tistele komisije. Nisem čisto popolnoma prepričan, da je turizem največ gospodarstva panoga v Bohinju in sem tudi prosil tega le našega računovodja na občine, če bo preveril. Da, in če pa bom pa videl, kje ga je, pa je. Ok. Gospod Svetak. Ja, to je težko vprašanje. Ob ustanovitvi občine Bohin smo se pogovarjali o tem, ali bi naredili krajevne skupnosti ali ne. Ali bi občina imela en svet predstavnikov vseh vasi v Bohinju, kjer bi bile zastopane vsa naselja in bi bila posvetovalni organ župana, ki ne bi v bistvu razen tistih sejnin, kar bi prišli, ne imela nobenega stroška. Mislim, da bo vprašanje na konc drugo, koliko so res ti stroški pridejo
in ali ta občina zmore, ali pa rečimo država. Jaz vas malo prekiniti. Ne govorimo zdaj o vsebini statuta, ne govorimo o krajevnih skupnostih, govorimo o predlogu, da svetniške oziroma krajevne skupnosti dajo pripombe. In zdaj razpravljajte o tem. Ne, vi zdaj razpravljate že v statutu. Ne, ne. Ne. Ja, jaz razumem. Glavna razprava, v redu upozorilo župana, glavna razprava je šla pa v to smer, kaj bo s temi krajevnimi skupnostmi. Jaz sem pa hotel samo povedati, da je, ko je enkrat stanje organizirano na ta način, kot je zdaj, je seveda spremembe delati zelo težko. Ampak mislim, tukaj bo odprta razprava pri tem statutu in se bomo takrat pogovarjali naprej. V redu, jaz ne bom nič nadaljeval. Nekatere občine so naredile ob ustanovitvi tako, druge so naredile drugače. Hvala, s tem zaključujemo razpravo. Bi jaz predlagatelja še prašal, če se strinja, glede na to, da do naslednje seje je res kratek rok. No. Če bi se... Ja, potem julija, august ne bo, a ne se je, ja, potem pa rečemo do 15. augusta, tako da bomo ne septembra. Do augusta. Ne, da mi ne septembrsko sejo statutarno pravne komisije, se pravi tam do 1. septembra, do 1. septembra. Potem pa predlagam, da glasujete... Zaradi tega, da gospa Hribarjeva pol te pripombe zbere, a veste, to mora ona zbrati, pol moramo mi to s člani statutarno pravne malo pogledati, potem pa bomo mi to razpravljali na septembrski seji. In jaz predlagam, da do tistega 15. ali pa je, do kjerga gospa Hribarjeva. Do 15.8. Ja, do 15.8. se mi zdi, je pa to več kot pa v redu roka okay. In pol, da res pridemo do teh sprememb. Ne? Ja. Potem pa predlagam, da glasujete v naslednjem sklepu do 15.8. Naj se svetniške skupine in krajevne skupnosti opredelijo do stališč statutarno pravne komisije. Izhodiš za spremembo statutem poslovnika, ne? Ja. Tako. Ker to so izhodišča. A ste razumeli, kdo je za, a je kdo proti? Ugotavljam, da je svet spred smo pri točki pobude informacije in vprašanja. Mi nismo prejeli ničesar pisno, tako da bi s tem zaključili. S tem zaključujemo tudi 6. redno sejo občinskega sveta. Hvala vam za konstruktivno razpravo.